Dobrodošli na omizju, omizji zbora za publiko na temo visokega šolstva in znanosti, vedno z naslovom Lahko z manj naredimo več, vprašanje varčevanja o visokem šolstvu in znanosti. Seveda gre za temo, ki nas prav gotovo težko tukaj prisotne, da bi vse v omizju težko navdaja ravno z nekim navdušenjem. Končno vsi smo vezani na akademsko sfero in prav gotovo nihče nas ne more od navdušenja skakati v dejstvu, da seveda se srečuje po potrebo po neki precejšnji racionalizaciji. Ampak po drugi strani, kot je to po eni strani neprijetna tema, je tudi hkrati, na žalost, nujna tema. Pa ne nujna zato, ker bi jo usila ena konkretna vlada, mislim, katera koli vlada ali prej, ste nič malo istih dilem in težav, kar je preprosto, nekaj je v tem področju očitno treba storiti. Od denarja, ki ga ni, od denarja, ki ga ne bo, se pač ne da živeti, ne glede na to, kakšne pravice kdo ima ali želi imeti. In seveda treba je vedeti, da kakorkoli se bo Slovenija odločila v naslednjih tednih in mesecih v parlamentu, na referendum morda, seveda to bo odločitev. Tudi ne odločitev bo odločitev. Tudi zavrnitev tega, kar je predlagano, bo odločitev. Tudi se bila posledice. Posledice pač nastane v vsakem primeru. Če se nekaj sprejme ali pa če se skuša ohranjati status quo. Posledice vsake tudi bodo in se pa nas da jih pretehamo. Tako da pred nami je nekako nek zanimiv dvojni izziv, kot kaže že naslov naše obdobje mize. Torej, po eni strani se sredstva manjšajo, torej lahko debatiramo, kje za koliko, ampak prav gotovo, da se manjšajo in da se bodo neizogibno vsaj kratkoročno zmanjšala, vsaj tista, ki se da prihajajo iz javnih virov, se razumemo. Po drugi strani pa tudi izziv, kako narediti sistem ob vsem tem, uspešnejši, kako narediti študij študentov krajši, kako narediti študente bolj zaposljive, kako narediti študij bolj ali vsaj enako dostopen, kako narediti naše znanstvenike bolj mednarodno odmevne in kako njihova spoznanja narediti bolj uporabna, bolj prenosljiva tudi seveda v gospodarstvo in k vsem uporabnikom, ki ga znanje lahko potrebujejo. Torej, govorimo dejansko, na kratko rečeno, o kakšni učinkovitosti. Kako narediti z manj več, to je dejansko vprašanje učinkovitosti. Kako narediti ta sistem dejansko bolj učinkovit. No, jaz sem prepričan, da smo v ta namen danes, da prispevamo vse nekaj malega k temu vprašanju, zbrali vsekakor kompetentne sogovornike, ki nekako združujejo kako znanje, kot tudi seveda bogate praktične izkušnje na področju visokega šolstva in znanosti, kot tudi seveda zastopajo, predstavljajo različne deležnike. Tukaj imamo tako pač zastopano sfero univerz, kot sfero študentov, kot ključnega uporabnika visokega šolstva in seveda tudi vprašanje zaposlenih, kar je zastopeno preko sindikatov. Tako da zdaj, da samo na kratko spregovorimo o naših sogovornikih, če gremo kar tule po vrsti, od vaše leve proti desni, gremo z Republike, torej na skrajni levi
profesor dr. Andrej Umek, ki ima izkušnje kot nekdani minister za visoko šolstvo, se pa je tako naprej seveda kot profesor in znanstvenik aktiven v akademski sferi. Podobno velja seveda tudi od meni za profesorja Jureta Zupana, tudi nekdanjega ministra, tudi osebo z bogatimi akademskimi izkušnjami. Potem, če vemo v isto smer, je tu ob meni rektor največje in najstarejše slovenske univerze, profesor dr. Stanislav Radovan Pejavnik. Če gremo potem še naprej k ostalim deležnikom, torej zaposlene na področju visokega šolstva in znanosti, kot recimo sindikata Pergam, tukaj postavlja dr. Janez Kosin, in še na skrajni desni strani omizja dr. Mitja Urbanc, predsednik Študentske organizacije Slovenije. Skratka, glede na to, imamo seveda za vse naše sogovornike pomembne izzive. Ne? Te izzivi vključujejo med drugim seveda neko oceno sedanjega stanja visokega šolstva in znanosti, ampak bolj nakratko, kaj ne bi preveč zgovali s tem, kar je, ampak bolj s tem, kaj je možno in kaj je potrebno storiti. Razmisle potem seveda potrebujemo, ne, kaj je treba in česa ne bi smeli storiti. Potem bi seveda moral premisliti vsi prisotni o tem, kako se na to vprašanje, kaj je treba in kaj rajši ne storiti, umeščajo predlagani ukrepi. Tako gre za zakon o uravnoteženju javnih financ. To tudi seveda predvidene druge posege o financiranju visokega šolstva in znanosti, ki verjamem, da boste znali biti konkretni, to v konkretnih rešitvah. Potem je tu seveda vprašanje, katere vidike te sfere bi bilo mogoče dodatno racionalizirati, kje se nahajajo rezerve, kje so možni dodatni prihranki, torej ali se iščejo na pravnih mestih, kje bi bilo treba iskati te prihranke. Seveda, kako izboljšati obstoječe stanje, ob virih, ki ne bodo večji, ampak bodo kvečemu manjši. To so izzivi za naše sogovornike. Pričakujem seveda od naših sogovornikov, glede njihove profile, seveda ne pritoževanje ali pa pavšalno zgražanje, bodi si na tem, kar je, bodi si v vatni ukrepi, ampak predvsem dejansko čim več nekak konkretnih misli, konkretnih idej, kako v bistvu narediti stvari boljše, bolj učinkovite, bolj uspešne. V nadaljevanju se nam bo tekom razprave pridružil še poleg dveh nekdanjih, seveda tudi sedanji minister za področje visokega šolstva in znanosti, profesor dr. Žiga Turk. Tako se mislim, da še intenzivno pogaja, ali nekaj ne več, zdaj več ne pogaja, so še naše druge obveznosti. V glavnem, ko bo skratka prišel s tem pridružil, tudi on dobil enako kot drugi govorci besedo in se pridružil našemu omizju. Seveda, da tudi lepo še kaj več povem o argumentih pri ukrepov, ki jih vlada predlaga. Skratka, toliko za uvod. Zdaj bi nekak začeli to debato tako, da pustimo besedo najprej enemu od teh nekdanjih ministrov, torej glede na dosedanje izkušnje, prosim najprej profesorja Zupana, da je v petih minutah, da bo vse ostale govorce, torej skicira glavne uvodne podatke. Prosim, izvolite. Hvala lepa, prav tako pozdravljeni. V nasprotju bomo čez prejšnjo mislijo, da moramo pa gledati naprej in ne se pogovarjati o tem, ker jaz sem vsem podaril določene številke, ki so. In ne glede na to, da so, moramo se jih premalo zavedamo in bomo potem analizo morda nekaj misli, o katerih se moramo odločiti, o katerem se mora odločiti ne vlada, pa to pa se moramo odločiti kot Slovenijo v celoti. To bo zaradi tega, ker potem številke so take, ki so izjemno pomembno za Slovenijo kot celoto. Prva stvar, se pravi, tri vprašanja bom načel v tej diskusi. Prvo vprašanje je populacijska analiza oziroma populacija v Sloveniji. Druga točka je
odstotek oziroma razmerje profilov diplomirancev v Sloveniji. In tretja točka je bolonska reforma. Prva točka, če gremo populacijo, je treba točno vedeti, in pozdrav, da smo leta 94-95, torej pred 17 leti, je bilo 14.000 razpisanih mest in je bila populacija študentov, ki se je vpisovala, 30.000. Leta 2005-2006, ko sem jaz začel, oziroma ko smo mi lahko prvič naredili razpis, je bilo 24.000 razpisanih mest na univerzah, populacija, ki se je rodila leta 86, je bila 25.000. Danes, leta 2012-2013, razpis se vpisuje populacija rojena 93. leta in jo je 20.000, mi imamo pa 24.000 razpisanih mest. To pomeni, zelo preprosto, da je zadeva, po tej se moramo odločiti, kaj želimo. Evropa želi približno polovico populacije, ali pa rečemo tako kohorte, da gre na visoko šolstvo, ker je popolnoma jasno, da ti četrt ljudi ne more na glasbeno akademijo od tistih, ki imajo popis. Ne more, to se razdvaja na znam univerzo. Se pravi, da pa vseh kazalci bi smeli imeti med 10 in 12.000 razpisanih mest, to je polovico manj. Vseh kazalci bi smeli in moje vprašanje je naša odločitev, ali to želimo ne. Jaz ne plediram za to, ne za eno, ne za drugo. Ampak to je odločitev, ki bomo morali sprejeti, ali to želimo ali ne. To je prvo vprašanje. Drugo vprašanje je, tukaj vam tudi številke, možda še bomo potem še naprej. Drugo vprašanje je diplomiranci. Analiza iz leta 2002, ampak to so diplomirani, ne tisti, ki so v šolah, ampak ki so že končali. In ko smo jim prišli, so se seveda prvi upisovali, smo obrnili ta trend, da ti končajo, traja še 4 leta. In razmer je takole, če gledamo samo družboslovje pa naravoslovje, potem vidimo, da je, recimo zdaj najprej tako izrazite povedal, Nemčija ima razmerje 1:2, Finska in Švedska tudi približno tako, Češka ima 1:3, torej 3-krat več družboslovcev kot naravoslovcev, Mađarska ima razmerje 10:1, Poljska ima 13:1, Slovenija pa 11:1. Bolgarija ima pa 7:1 in Romunija tudi 7:1. Torej, mi smo praktično v najslabšem delu razmerja diplomirancev v naravoslovju in družboslovju. Posebej poudarjam, da tu ni zraven humanistike. Humanistiki smo pod evropskim povprečjem in celo pod državami, kot so recimo Švedska. Oziroma, pardon, Finska. Torej, tu ne mešati humanistike pa družboslovje. To sta dve različne stvari. Še so neki korelacijski koeficient, torej, ko gledate vse poklice, torej, vzgoja, humanistiko, družboslovje, tehniko, biotehniko, veterino, medicino, servis, v vse te, in ko primerjate vse države, vidite korelacijske koeficijente, torej s kom se lahko primerjamo in vidimo, da smo praktično korelacijski koeficijent 1 z Bolgarijo in Romunijo, smo na 0,94 in 0,91 z Češko, Mađarsko in Poljsko in smo popolnoma stran od Nemčije, Finske in Švedske, ki je 0,57, kar vsak, ki se na statistiko pozna, da je korelacijski koeficijent 0,5, je praktično nekaj spodne korelacije. Ne? Kar pomeni, in naslednja stvar, na katero se moramo odločiti, je, in to moramo na političnem nivoju reči, ali želimo imeti tako strukturo, ki jo dajemo zdaj, ali ne. To je politično odločitev tudi celega naroda, ali želimo imeti tako strukturo, torej da imamo 13-krat več, 11-krat več teh in teh naprej. To je odločitev, ki jo moramo vsi sprejeti, ne, da je to ja in to ne. To je druga točka. Tretja točka je pa bolonska reforma. Po mojih ocenah je bolonska reforma v bistvu do 80% propadla. Zato so krivo in vlada, in študenti, in univerze so da tudi. Ne? Vlada preprosto s tega razloga, s tega razloga, ker niso nekega financiranja. Zakon ustava ga zahteva že 20 let, zakona ni o financiranju. Študente so pač seveda izkoristili krivko in namesto, da bi se šli krajšanje, ne? Smo se šli podaljševanje študija. Univerza je pač ni naredila svoje, kot se reče, domače naloge, jaz sem naredil analizo, pa je zelo nebojno, 13 programov, in sicer
treh iz družboslovja, dveh iz naravoslovja in, in sedmih iz biotehničnih ved. Primerjave po kreditnih točkah, po tem, kako, kakšna je prihodnost, kako se lahko primerjajo in se pokaže, da praktično imamo mi šolo, ki je v bistvu bil najbrž primerjal z neko vrečko, kjer so notri zrna, pa premešana, pa stresena, pa potelna. Sprav, nimamo neke enotne konceptualne univerze, ki bi dajala neko izobrazbo, ki kot zahteva, ne pa treba povedati, ki imamo tudi stališča Evropske unije, ki pravi, da je cilj bolonske reforme poenotiti evropski šolski program, poenotiti, olajšati poznavanje kvalifikacij izobrazbe tako študentom kot delodajalcem, skratka, da dobili, kaj študira in kaj naj imajo, in pa glede na veliko večji odstotek šolajočih na terciarni stopni razdeliti študij na tri enote, na to je prva druga tega. Ukrepi so prehodnost pred predmeti, definirati kompetentnost na vhodu in izhodu, diplomsko delo odbiru letnega šolta in drugega leta in enota oblika diplomske misije, mislim, četrta osnovna nekaj dosega, ampak tukaj noter je toliko reči, ki so nedorečene in se morajo seveda univerze in seveda tisto, ki jo financirajo, se morajo pač poenotiti, ali, ali želimo tako univerzo, ki bo zadostila bolonske reforme, ali tega ne želimo. To je treba na enotni stopni narediti in zato so v svojem materialu razdeljen, je, kar se bi najbolj pomembno, so iz ustavne odločbe, torej razsodbe ustavnega sodišča glede na ustavo, ki se tiče 58. člena, to je o avtonomiji univerze. Tam noter je, to je izredno zanimivo branje. In jaz to ustavno preberem. To branje prederte in tam eksplicitno piše, da je avtonomija fakultet proti zakonu. Torej, fakultete same kot take nimajo tiste avtonomije, da se same določajo. In iz tega, kar sem jaz naredil analizo, se sledi, da so popolnoma razpokrene. To je resna stvar, na kateri moramo razpravljati, samo o tem odločati. To je to. Na tem se začeli. Hvala. Tak, lep pregled določenih podatkov za začetek. Ne? Skožem, kjer dilema in vprašanje, ampak da bo se pustimo to za naprej. Bi kar predali besedo naprej, nekoli, ki je ta hit v visokem šolstvu v vlogi rektorja Ljubljanske univerze, profesor Pejovnik, mislim, da... Hvala lepa. Ja, tako. Najprej, hvala lepa, da ste me povabili. Zdi se mi, da je razprava resnično potrebna in v celoti se zavedam, da univerza ni izoliran sistem. Popolnoma jasno mi je, da je univerza samo del države, nič več. In da je odgovorna za tisto, kar se v državi dogaja, še posebej pa za tisto, kar se dogaja znotraj univerze. In prav veseli me, da je kolega profesor Zupan sprožil nekaj vprašanj. Jaz pa bom prve tri minute porabil za to, da vam bom povedal, kako je univerza poslovala v letu 2011. To se pravi v letu, za katerega imamo vse finančne podatke, za katerega imajo na ministrstvu finančno poročilo in iz katerega bi potem kasneje lahko poskušali ugotoviti, ali se res da z manj narediti več. Kajti to na manj smo se že tako navadili, da univerza ves čas posluje na tem robu, ki se mu reče manj. Pa pogledajte osnovni podatki. Jaz sem sicer pripravil PowerPoint, imam tudi tule nekaj prosojnic, če koga zanima 20 kopij, ampak podatki so naslednji, zelo na kratko. V letu 2010 je imela univerza v celotni prihodkov 331 milijonov pa še nekaj. Celokupna univerza. 6 tisoč zaposlenih, 60 tisoč študentov. To je za evropske razmere zelo nizka vsota za tako veliko univerzo. V letu 2011 je imela 330 milijonov. Celokupnih prihodkov. To se pravi že v tem letu, eno leto manj kot leto prej. V stroških dela, to se pravi v platah, smo jih v letu 2010 in 2011 porabili 210 milijonov. Kar pomeni, da v visoki meri skoraj 80% vseh sredstev, s katerimi univerza upravlja, so stroški dela. In naše plače so javne, vsak si jih lahko pogleda. Danes so moja plača objavljena v Demokraciji, 5554 evrov, 63. plača v Sloveniji.
Jaz sicer zaslužim večkrat več, ampak verjetno je to osnovna plača in da se kaj družbe noter ni. Ampak ne 6000. Amortizacije je imela univerza 11-12 milijonov evrov. 83% je odpisana oprema, ki jo, s katero upravlja univerza v Ljubljani. 83%. In če grem še naprej, struktura prihodkov, 55%, samo 55% za izobraževalno dejavnost, 19% za raziskovalno dejavnost. To so kompetitivna sredstva na ARRS. 11% iz evropskih skupnosti, iz evropske skupnosti. In ti podatki iz evropske skupnosti so izjemno zanimivi. V letu 2009 smo dobili 11 milijonov, v letu 2010 15 milijonov, v letu 2011 18 milijonov. Praktično smo s tem v letu 2011 dosegli tisto zgornjo mejo, s katero lahko konkuriramo za sredstva Evropske unije. Naše kapacitete so polno zasedene in ne bomo mogli dobiti novih programov iz Evropske unije. To govorim zaradi tega, da mi ne bo kdo povedal, da lahko denar dobim iz Evropske unije. Žal smo dosegli plato. In enako smo dosegli plato pri delu za slovensko industrijo. Izmen proračuna je univerza v lani dobila 40 milijonov. Velika večina tega denarja je bilo porabljeno že za pokrivanje navadnega študijskega procesa. Na izrednem študiju je v zadnjih dveh letih vsota, ki jo dobimo za šolnine, padla iz 11 milijonov na 7 milijonov. Pomeni, da izredni študij zapiramo, pa tudi večja konkurenca je okrog nas, predvsem na področju izrednega študija. Kakorkoli obračam kot rektor, kakorkoli obračam, praktično ne vidim kratkoročne možnosti, da bi v enem letu lahko prihranil kakršenkoli denar. Ne vidim in če bi kdo lahko pri tem pomaga, bi bil zelo vesel, ampak dodatnega denarja na slovenskem trgu ne bomo dobili, dodatnega denarja na Evropi ne bomo mogli konkurirati, ker smo vse dosegli in če dobimo iz proračuna predvidenih 20 milijonov manj za izobraževanje, 10 milijonov manj za raziskovanje in neplačanih 12 milijonov za drugostopenjski študij, je to skupaj 42 milijonov in jaz lahko rečem samo eno stvar, univerza preprosto nima možnosti, da bi ta denar kompenzirala. Kaj bomo naredili, bomo se pač morali sesti skupaj z ministrstvom, videti, jaz ne vem, ali bomo minus prenašali v rdeče številke in ga poskušali pokriti na kakve druge načine. Jaz, žal, nisem dovolj pameten, da bi znal to stvar reči. In vprašanje, ki smo si ga postavili na začetku, ali se da z manj narediti več, lahko obrnemo in rečemo, ali je nizkocenovna univerza uspešna, ali je uspešna zato, ker je poceni, ali zato, ker glede na vsoto, ki jo porabiš, meri da nek zadovoljiv rezultat. Jaz se bojim, da bomo pač naredili nizkocenovno univerzo, na nek način bo verjetno prejela, tudi če bo treba nekaj ljudi odpustiti, na koncu je vsak sistem tak, da se zmeri ta komu reči, ne glede na to, kako dober je, ne? Ampak univerza taka, kot je, ne bo več. Jasno je, da se tudi jaz kot direktor zastavljam večino dilem, ki jih je načel profesor Zupan. Komentiral bom samo bolonsko reformo. Tisti, ki v Sloveniji ne začne kot Cicero govoriti o bolonski reformi, sicer pa mislim, da je potrebno bolonsko reformo takoj reformirati, a ne, je že vnaprej obsojen na nerazumevanje pri ljudi. Žal se je v slovenskem prostoru prijelo pravilo, da je bolonska reforma nekaj strašno slabo. Ni. Zagotavljam vam, da ni. Zagotavljam vam, da je bila v visoki meri neke vrste čistilnega sredstva za univerzo. Ne povsod enako uspešnega, vendar pa kljub samo čistilno sredstvo, s katerim smo veliko večino
študijskih programov modernizirali. Ne bom trdil, da smo jih modernizirali povsod enako, ne bom trdil, da ni bilo ponekod tudi bitke za nove programe, bitke za ure in tako naprej. Tudi to je bilo, ampak ne predvsem dominantno. Zato ni zame na Ljubljanski univerzi, na univerzi v Ljubljani glavni problem bolonjske reforme. Univerza pa ima en izjemno velik problem, ki se mu reče binarnost. To je zame glavni problem. To, da na istih fakultetah učimo visokošolske strokovne programe in univerzitetne programe, enostavno ni dobro in enostavno ni sprejemljivo. Zato imamo tudi na univerzi v Ljubljani predlog, da bi ponovno naredili visoke strokovne šole, naprimer visoko tehniško strokovno šolo, naprimer visoko poslovno šolo, in ločili ta dva v bistvu medsebojno nezdružljiva sistema, kajti žal visokošolski strokovni programi naj mi ne zamerijo tisti, ki v njih sodelujejo, znižujejo kvaliteto univerzitetnih študij. Pa še ena velika težava. Visokošolski strokovni programi vanje večinoma prihajajo dijaki s poslom z poklicno maturo. In tista stvar, ki mene najbolj skrbi ta hit, je uničeno srednje strokovno šolstvo v Sloveniji. Ker nimamo dobrega srednjega strokovnega šolstva v Sloveniji, nimamo dobrega visokega strokovnega šolstva, ne izobražujemo ljudi pravih profitov. Ne, tukaj ima kolega Zupan prav. Ampak če hočemo to popraviti, bomo morali, Jure žal še eno stopno nižji, še eno stopno nižji in tam ponovno spostaviti. Ko sem jaz prišel na univerzo v Ljubljani kot kemik, so v prvem letniku kolegi iz tehniške šole lažje študirali kot jaz iz gimnazije, pa sem bil na eni najboljših gimnazij v Sloveniji. Pa so kolegi vse v prvem letniku lažje študirali. Danes niti približni več tako, niti približni več tako. In če zaključim, zelo preprosto. Jaz vem, da je država v izjemno težki situaciji. Sem pripravljen pri tem pomagati. Sem pripravljen ljudi na univerzi prepričevati, da potegnemo nekatere korake, kot so začasno znižati plače, začasno narediti kakšne ukrepe. Ne pričakujte pod mene, da bom rekel, da lahko ostanem rektor dobre univerze, če imam 83% odpisane opreme. Če imam največje število študentov na učitelja, praktično v OECD država, samo dve države so znane. Če nimam primernih pogojev, da študenti v laboratorijih delajo, posebej na kemiji, pejte v Krko, pa boste videli, da v Krki vsak inženir dela v bistveno boljših pogojih, kot upravlja vaja pri nas na univerzi. In zato bom pač kot rektor moral reči ministru, spoštovani gospod minister, ne vem, kaj boš naredil, ne vem, kako boš predsednika ali pa finančnega ministra pripričal, da boš dobil denar, ampak za božjo voljo ne ga rezati na univerzi. Nizkocenovna univerza je nekaj, česar si država Slovenija ne sme privoščiti, če hoče se mi dal. Hvala lepa. Za debato, projektno nadaljevanje. Zdaj pa predali besedo predstavniku uporabnikov, ne? Torej, vprašanje študentije, ne? Ste rekli tisti, zaradi katerih v veliki meri, ne? Seveda najbolj krenjsko stopče obstajale, ne? Tako da izvešujem se študent o tem, se kako relevantno postavljamo, da to se zvodi. Hvala za besedo. Začetku bi rad vse lepo pozdravil, pa še enkrat se zahvalil za vabilo. Študenti lahko jasno in glasno izpostavimo svoje stališče in pač upozorimo na problematike. Mi, kot če upravim besede, prej izgovorene uporabniki visokošolskega prostora, mogoče včasih vidimo še bolj izrazito, kot so ostali deležni. V začetku bi predvsem poudaril stališča, ki jih ŠOS zagovarja že skozi. Sicer ŠOS podpira in zagovarja univerzalni dostop do visokega šolstva. Naše stališče je, da je zakonsko potrebno jasno zagotoviti javno financiranje druge in ustrezno sofinanciranje tretje vrstne stopnje, da se ta
to financiranje izraža s podarkom na kakovosti ter akademski in univerzitetni odličnosti. Financiranje prav tako mora omogočiti stabilnost delovanja javnih visokošolskih zavodov. To so stališča, ki ŠOS že opozarja v preteklosti in opozarja tudi sedaj. V preteklosti je ŠOS se že zavzemal za več sredstev za javne visokošolske zavode, saj je po našem mnenju visokošolska sfera še vedno podhranjena in v teh stališčih se popolnoma strinjamo z besedami dr. Bejovnika, nikakor ne podpiramo pavšalnega varčevanja na področju izobraževanja. Ne trdimo, da niso možne spremembe, kvečemu podarimo, da spremembe so možne, seveda pa mogoče v luči širših razprav in daljših razgovorov o podobnih okroglih mizah, kot je ena izmed današnjih, da tudi najdemo spremembe in pa rešitve, ki so rekel, sprejemljive za vse in na dolgi rok primerne, da se uveljavijo. Kar se tiče varčevalnih ukrepov na splošno, bi želel podariti, da se pač, bom rekel, v tem času se velikrat uporablja ŠOS ali pa kar uporablja izraz, izrablja ŠOS za politično obračunavanje. Na tej točki bi želel podariti, da je ŠOS popolnoma apolitična organizacija in je pri analizi in pa pri pripravljanju stališč na varčevalne ukrepe zgolj gledala in ščitila interese študentov in v varčevalnih ukrepih, ki so bili predstavljeni v dialogu, pozvala pristojna ministra. Lahko rečem, da smo našli na določenih točkah oziroma smo dosegli začasen konsens, vsekakor pa še zagovarjamo, da se vse rešitve, ki so mogoče sedaj sprejemljive, gledajo celostno in na dolgi rok pripravijo neke rešitve, ki ne bojo v tako kratkem času izoblikovane in ko se že dejal, bojo smiselna in primerna za vse. Zdaj pa bi še sam na kratko želel, da ne bom predolg replicirati par stvari, ki je bilo povedano, ko so jih povedali moji predhodniki. In sicer predvsem je bilo zanimivo, ko se je govoril o bolonjski reformi. Na tej točki predvsem zaradi tega, ker v bistvu smo študenti edini deležnik, ki pa konkretno nismo imeli vpliva na bolonjsko reformo in ta se je zgodila po nareku ali pa po procesih, ki sta jih zapovedovala vlada in pa seveda univerze. Mogoče bi bilo smiselno, da bi na neki točki tudi študente vprašali o mnenju bolonjske reformi, kaj se je z bolonjsko reformo, ki je v osnovi bila zamišljena malo za drugače, kot jo poznamo danes mi v Sloveniji, kaj študenti mislimo o tem. Potem dodatno bi še želel našteti ostale smernice bolonjske reforme, ki jih je gospod Zupan mogoče izpustil, sicer ena izmed pomembnih je izboljšanje socialnega položaja študentov, naslednja v vrsti pa je študij usmerjena študenta. To sta dve izmed smernic, poleg vseh naštetih, jih je treba, smernice jih treba gledati kot celoto, saj lahko le na tak način pridemo do pravilne implementacije bolonjske reforme. Žal moram tudi replicirati predvsem dolžino študija. Potrebno se vprašati, kje je krivec, zakaj je študij mogoče napram ostalim državam, če je napram ostalim državam, nekoliko daljši med slovenskimi študenti. Je mogoče to res lenoba študentov, ki je moje osebno mnenje, da to ni res. Vsaj imajo vsi vrstniki, ki si želijo v kratkem roku študirati in pa dobiti kvalitetno zaposlitev ali pa prvo zaposlitev, ki bo omogočila neko nadaljno samostojnost, pa samostvanje in tudi lahko kot ne vem, mladi diplomant, ki začne delati v tem, začne vračati neka sredstva, ki so bila vložena v njega študenta. Jaz osebno vidim krivca za podaljšanje študija, predvsem implementacijo bolonjske reforme, ki je izenačila visokošolske strokovne programe in dostopne izobrazbe, seveda, univerzitetne visokošolske programe in tako bolonjske študente postavila v, bom rekel, slabši položaj kot študente starih univerzitetnih programov. Na račun tega, da se lahko študent po bolonjski stopni zaposli, pa dajmo primer v javni upravi, mora žal podaljšati študij še ne samo na prvi bolonjski stopni, ampak tudi na drugi bolonjski stopni, da je samo izpopolni kriterije za poslitev v javni upravi. Pa to je samo ena izmed sfer. Kot drugo naj omenim tudi to, da se to, kar je že bilo povedano tudi v strani predhodnikov, da se bolonjska reforma smatra kot nekaj slabega.
ocenjevanje študentov bolonske reforme, čeprav vsi vemo, da dejansko bolonska reforma, nažalost, ki je bila uveljavljena ali speljena pri nas, je bilo na nek način prepakiranje starih programov v dva semestra in tako še dodatno obremenjevanje študentov, da morajo diplomirati v krajšem času z isto, z istim obsegom znanja, ki ga so ponujali prej na daljši rok. Torej, v treh letih je potrebno upraviti vse obveznosti, študijske obveznosti, prej pa si imel na voljo 4 leta, plus še dodatno leto za diplomo. To recimo je zgolj kot neka izhodišča, ki želim, da bi se tudi potem razprava tudi na te točke mogoče širila s strani udeležencev te razprave. Bi pa želel, da se vedno, ko se govori, da se po šolski sferi jemlje kot, pa lahko rečemo spet kot uporabnika študenta, saj smo mi tisti, ki na koncu prejemamo znanje strani profesorjev. In če se, to bom zdaj se poslužil besed gospoda rektorja, če se omejuje ali pa oslepuje univerzo, se na nek način slabi tudi študenta. Tako da popolnoma podpiramo predzadevanja univerz, da se ne pošalno vrčuje na univerza, kot pa sem že dejal, se pa da s pomočjo širših razprav priti do določenih sprememb, ki tudi študenti oziroma študentska organizacija kot takšna vidi in je že v preteklosti izpostavila. Mogoče bi pa želeli, da včasih tudi naše besede padajo na plodna tla in se tudi na naših stališčih, ki menim, da so strokovno in vsebinsko zelo močno podkrepljena, da se tudi tam začne širša razprava. Hvala. Malo premora mogoče, pa da imaš naprej besedo, ali... Sam sem predsednik te konfederacije lani v jeseni. V tem času smo nekako ukrepili naše delovanje tudi na področju visokega šolstva in v začetku letošnjega leta tudi ustanovili sindikat, visokošolski sindikat Slovenije. To je mogoče tudi eno razlogo, zakaj smo danes tukaj. Imamo prav veliko tradicije v tem segmentu, kar pa ne pomeni, da nismo tudi odgovorni za prihodnost. Zdaj, kot je bilo že slišati, in mene veseli, da mi ste zdaj prišli, da imamo za poslednje še kaj zapovedati. Struktura oziroma delež učiteljev na število študentov je pri nas katastrofa. In to ne velja samo za učitelje, torej ne za asistente, to velja tudi za ostali kader, ki ima prav tako študente. Obremenitve po raznih referatih so ekstremne, ker imamo birokratizirane sisteme. V bistvu se pol vsi nekako zgražajo nad tem, kaj vsi ti ljudje počnejo. Jaz sem pred leti šel pogledati, koliko ljudi danes dela na rektoratu in koliko jih je delalo, recimo pred 10 leti. Ampak verjamem, da čisto vsi imajo nekaj za delati, tisto, kaj imajo za delati, je pri nas naša politika. Zdaj, glede vprašanja, ali je možno z tem, kar danes je, napraviti več, si upam trditi, da ne. To bi bilo možno pod pogojem, da bi tisto, kar smo imeli včeraj, bilo dovolj. Vendar to ni bilo dovolj. Recimo, da nekoliko natančneje poznam situacijo na naše fakultete, sem iz veterinarske fakultete, žal pa je pa na srečo nisem pedagoško angažiran, ker imam tudi druge dejavnosti. Zdaj v razlogih za to, kaj ne in zakaj ja in kakšne so probleme pri tem, ko se nekdo želi pred nas kot učitelj ukvarjati za stroko ali pa za študenti in kaj to, kakšne vse posledice nosi za mene osebno, mogoče nekoliko poznega. Dejstvo je, da veterinarska fakulteta akreditirana pri mednarodni inštituciji, torej imamo akreditiran program študij veterinarstva, gre za Bolonjski danes. Nas ta zgodba stane, ker so zaostrili kriterije, na letni ravni 200 tisoč evrov več, kot smo preplačali, zato ker moramo imeti 14 dni dežurstvo.
Ne vem, če poznate situacijo, izobraževanje v medicini je nekaj podobnega, ampak praktični del se tam upravlja v univerzitetnem kliničnem centru. Veterinarska fakulteta mora zagotoviti klinični center iz lastnih sredstev, torej imamo neko drugo situacijo. Podobno na ekonomskih fakulteti, kjer imajo mednarodne akreditacije, ki zahtevajo nadstandard. Naša država pa ima že težave s financiranjem standarda. In to je problem, ki se vleče. Bilo je govora o konkurenci, jaz vam zagotavljam, da konkurenca ne spi in konkurenca Dunaj, Zagreb, München, Graz, Budimpešta in tako dalje. Najde se marsikaj. In tu bo zdaj težava nastala. Jaz sem pričakoval ali pa živel v upanju ali pa v želje, da je univerza, ki jo imamo, pač eden od temeljev državnosti oziroma državotvornosti. Torej, da smo sposobni producirati kadre, ki jih potrebujemo za lasten razvoj. Danes očitno temu ni tako. Poslušamo razpravo o strukturi diplomantov. Oprostite, tisti, ki želi to študirati, pa šel to v Hanovi študirati, ali pa šel to na Dunaj študirati, pa v München, če tu ne bude mesta za študiti. Zdaj, to ni tako preprosto. In vprašanje je, zakaj se ljudje odločajo za neke študije ali pa za neke smeri. Verjetno je to odvisno od nekega vzdušja v družbi, od nekih perspektiv, ki so. In te trenutno niso so suboptimalni. Danes nišče ne ve, v kateri smeri se naj Slovenija razvija, pa naj bo to industrija, pa naj bo to znanost, pa naj bo to razvoj. Radi se primerjamo z Nemčijo, ampak tam sem pri strukturi diplomantov pogrešal številko za Avstrijo, mislim, če bomo slišali. Ne? Meni se zdi nekoliko zanimivo vse, ko sem gledal številke. Vprašanje, ne vem, pri teh strukturah se je razumel, da tam, kjer je več medvedov, ne, pri naših gozdovi se še kar veliko medvedov, tako kot v Rumuniji in Bolgariji, imamo problem s strukturo. Ali to z medvedi poloče? Vprašanje. Problem populacije, ki opisujem, nekaj bom ponovil. Če se ne bojo pri nas opisali, se bojo nekje druge opisali. Mi s tem, da poskušamo pritiskati na populacijo z nekimi meritornimi ali pa z razpisi, ne bomo vplivali. Jaz ne verjamem, da se bo to prijelo. Torej, bojo pač tisti, ki se želijo neki študij, in to se že danes dogaja, pri nas recimo se ne kvalificira za nek študij, pa nekam drugam, ne izbere drugi, da bi rekel. Vprašanje je, koliko je tisti, ki zaradi statusa to počnejo, ampak to se da v budu. In te anomalije treba odpraviti na mesto, da bi gledati. Sicer pa pogrešam, recimo tu kakšne podjetnike, ki bi znali ta družboslovni segment zorganizirati in nekaj prodati nekomu. Ne? Ker nedvomno obstaja tudi za to trg, pa verjetno ne v Sloveniji, ampak je zunaj. Ker mi teh očitno potreb nimamo, razen na območje pokažem, da Slovenska cerkev upravi, da ima premalo diplomatov teologije, oziroma povedz tisti, ki se odločajo za nek poklic in za dostni število diplomatov. Tako da, Tu je vedno vprašanje, kako in kaj in kako to usmeri. Zanesljivo se te zadeve začne verjetno že v družinah, v vrtcih, osnovnih šolah, rektor je omenil srednje šole. Imamo neko težavo, nekak še se nas drži tisto malo radi, malo kradi in pošteno živi. To je problem. In dokler mi ne bomo prišli iz tega, da samo na podlagi nekega dolgoročnega usmerjenega in spogledamo prihodnost, ne? Načrtujemo svoje življenje, načrtujemo razvoj svoje družbe, imamo težavo. In jaz vam rečem, da lahko ukinete kompletno financiranje univerz, pa to ne bo rešilo Slovenije. Lahko ukinete kompletno financiranje znanosti, pa tudi to ne bo rešilo Slovenije. Lahko ukinete kompletno javni sektor, pa to ne bo rešilo Slovenije. Zakaj? Zato, ker to ni problem. V tem je osnovna zgodba. Mi, zdaj jaz osebno razumem te ukrepe, kot neko gasilsko akcijo. Na koncu bomo imeli še 13 stropja mokra, ker smo gasili pač pritličje, tako kot se to zgodi. In tu bi res pričakoval ali pa priporočal, da se res zelo, zelo pogleda tako in kaj se k temu pristopa in da se napravi čim manj kolateralne škole. Morate vedeti zaposleni na univerzah, kljub temu, da gre veliko denarja za to, pa je del denarja, to veliko ali ni drugo vprašanje, imamo precej, so se razpasli prekerne oblike. Torej, ljudje delajo za bagatelo, opravljajo vaje
kar je za nas nerazumljivo. V nekaterih segmentih je to še bistveno bolj problematično, samo na veterini to ni tako problem, ker smo regulirani poklicem, nekaj kar tako ne more. Ampak nekje pa lahko prisilijo nekoga, da pravno vaje v nekem polnem obsegu za par evrov. In to je nesprejemljivo. Nesprejemljivo je, da se, ko se pogovarjamo o avtonomiji, govori o avtonomiji univerze. Avtonomija visokega šolstva, pa te, recimo, te skupine ljudi, temeljina avtonomije učitelja. Če učitelj ni avtonomen v tem, v kateri smeri razmišlja, kako bo gradil tisto, za kar je odgovoren, imamo težave. Je pa problem, ker je bolj bistveno zahtevnejše kadrovanje. In tu smo pri enem vprašanju, ki je ključen verjetno za naš visokošolski prostor, to je izjemna zaprtost. Vprašanje je, kako ustvariti pretok, da bo lahko nekdo na univerzi doktoriral, pa habilitiral, pa šel tam delati kaj, pa mogoče pa tudi da je nazaj prišel, ker danes je praktično nemogoče, da bo lahko nekdo, ki v tujini doktorira, pride k nam. Ampak očitno nismo pripravljeni zastaviti sistema tako, da bi bil pa ne konkurenčen v smislu izrinjen, ampak konkurenčen v smislu, da kaj boljšega prinese, oziroma da ukrepimo ta segment. Dejstvo pa je, da to iz danes ne gre. Trenutno pač imamo tak sistem, ko se mlad človek po diplomi zaposli na univerzi, v 30. plačnem razredu kot asistent, imamo neko zgodbo, ki se reče, in potem sedi na vlaku in se pač pelje. In ker imamo tak sistem, ko bomo pritiskali še na dohodke te ljudi, omejevali njihove karijere, bo tisto tako še šli. Pa ne zaradi tega, ker hoče oditi, ampak zaradi tega, ker ne bojo zdržali. Zdržali bojo tisti, ki imajo starše, tisti, ki imajo neko socialno pozadje, ki jim bo to omogoče. Morate vedeti, da 30. plačni razred, tam, kjer asistent štarka, je 1400 evrov. In dobite danes računalničarje, zdravnika, kogarkoli za ta denar in to bi najbolj najboljši. In tu imamo neke probleme, kako to kot organizacijsko prijeti in zanesljivo ne zmanj denar. Pa ni denar osnovni problem. Veliko krat, pa pri nas imamo nekaj kolegov, ki so bili v zadnjih letih kot tudi na doktoratih, nekateri celo na dveh, ker ni bilo pri nas dovolj časa ali interesa, da jih zasedemo njihove kapacitete. Problema ni možnosti pri nas. Za nek osebnostni razvoj, za razvoj področja, za delo na tistem, za kaj se nekdo odločil. In to pa je posledica spet finančne situacije. Pogovarjamo se o tem, kdo je uporabnik. Zanimivo je slišati, da danes ugotavljamo, da so to študenti. Sedel sem v svetu za visoko šolstvo, pa sem izstopil zaradi sprejete resolucije. Začel sem se na sistemski ravni s tem ukvarjati, ko je profesor Zupanc imenoval prvo ekspertno skupino na podlagi nekega spora, ki je nastal takrat ob sprejeti resolucijo o visokem šolstvu v letu 2006. In tu je problem. Kako omogočiti, da bomo mi lahko v tem našem prostoru imeli univerzo, ki bo perspektivna in ki bo lahko tudi širšemu prostoru nekaj nudila. Ne, mi gremo še v drugo smer, mi tuje študente, ki pridejo k nam, v dobri veri, da bomo nas tako študirali, pod nekim pogojem in pobegamo študentje in da rečemo, znajdite se. Prvi letnik je nekaj pred januarja, ostali letniki ga bojo od jeseni, zdaj konec šolskega leta. In mi sanjamo o nekem visokošolskem prostoru, ki bo konkurenčen v prostoru, ki bo imel neko zanimanje v naši okolici, ki so nam zanimali. Naj končam s tem, da zaposleni v visokem šolstvu, pa naj bo tudi v javnih univerzah ali na zasebnih inštitucijah, so daleč od tega, da so primerno plačani, mi trdimo, da so izkoriščeni. Hvala. Hvala. Dobro. Tu bomo kratko ni bilo čisto razpravo, zdaj pa predali naprej besedo ministru. Seveda tudi tako bo ima bogate izkušnje kot osebe iz akademske sfere, ki se bo to že tudi pokazal. Hvala lepa. Najprej se upravičujem za zamudo, ker smo do zadnjega usklajevali oziroma se pogovarjali s sindikatom o nekaterih ukrepih, ki je ministrstvo še uspelo
doseči na področju financiranja znanosti in visokega šolstva. Mogoče bo dr. Pejovnika zanimalo, ali bo vse tukaj, no, da gre za 40 milijonov evrov težek nabor ukrepov, tega za znanost in visoko šolstvo, 20 milijonov. Ni toliko, kot bi ta sektor pričakoval, je pa glede na okoliščine, pogajanj, javno-finančno situacijo, vendar le se mi zdi kar prepričljiv. Naslov tele okrogle mize je, lahko z manj naredimo več. Jaz sem zelo kratek, jaz sem prišel predvsem poslušati tukaj kolege, civilno družbo, poslušalce. Tisto, kar je na nek način dobro pri vsem tem, pri stroškov, s katerim se ukvarjamo, je, da se dosti več pogovarjamo, da se dosti več srečujemo, da izmenjamo dosti več misli o tem, kaj je pa, bom rekel, slabo, kaj je pa neoptimalno. Zdi se mi, da je ta okrogla miza en fin prispevek ravno k tem dialogu. Danes sem tudi gospodu Štruklu, ko je rekel, pa kaj vi mislite, da se da z manj narediti več. Ne? Odgovoril takole, ne? Poglejte, katerokoli človeško dejavnost, katerokoli gospodarsko dejavnost. Njihov osnovni princip je, tisti, ki delajo avtomobile, ki delajo čevle, ki delajo pohištvo, ki zidajo stavbe, da z manj naredijo več. Primerjamo, koliko časa je treba delati danes za avto, koliko časa je to treba delati pred 20 leti. Koliko človeškega dela je vključenih v to, da naredijo nek računalnik danes, koliko to pred 10 leti. In tako naprej. Skratka, produktivnost se čisto povsod zelo, zelo hitro povečuje in nič ni skrenjeno s pametjo, da narediš za manj več. Vsa podjetja zmanjšujejo stroške in na ta način skratka se optimizirajo. Seveda so nekatera podjetja na trgu in jih trg sili v to, da to delajo, bom rekel, dnevno. In seveda so nekateri sektori, ki niso na trgu, ki imajo monopol, kjer se to ne dogaja. In tam mora biti pa seveda država, zakonodajac, regulator, tisti, ki za to skrbi. Ampak ni to moj osnovni podarek. Moj osnovni podarek je, ali je tisto več, sploh pravo vprašanje. Ali je problem v tem, da imamo premalo nečesa, povezanega z visokim šolstvom in znanostjo tukaj v Sloveniji. Ali imamo, recimo, premalo znanstvenih članov? Vprašanje, ne? A je treba več denarja, zato bomo napisali več znanstvenih članov? Vprašanje, ne? Ali želimo, da bi več mladih ljudi študiralo? V resoluciji, v veljavni resoluciji si želimo, da bi študiralo 75% populacije. To je 75% Slovencev tako brihnih, da bo študiralo. Samo 25% Švicarjev je tako brihnih, da študira. Skratka, več mogoče ni prava beseda. Pravo vprašanje je, ali se da za manj delati bolje, kvalitetne, učinkoviteje. In tukaj pa mislim, da odgovor ni več tako samoumeven, češ ne da se. Jaz lahko tukaj parafraziram gospoda Posebja, mi lahko podeseterimo denar za visoko šolstvo in znanost, pa to ne bo rešilo. Mi se moramo več ukvarjati s tem, pravzaprav, kaj delamo, kakšna je kvaliteta tega outputa, ker so številke, ki nam niso v ponos. Slovensko gospodarstvo, drugo najmanj zadovoljno v Evropi z diplomanti slovenskih univerz. Kvaliteto bi izboljšali tudi tako, da bi se profesori, kot jaz sem profesor, ukvarjali s študenti, ki študij zmorejo, ki jih študij zanima, ki si želijo diplomirati, ki živijo, gorijo za neko znanost, za neko poklic. Ne pa za vsem. In odkrito povedano, ne, manj sredstev nas sili v to, da razmišljamo o tem, s kom vse se bomo pokvarjali, koga vse bomo pa popisovali, komu vse pa bomo
bom rekel, s temi omejenimi sredstvi omogočali, da imajo sobotna leta oziroma da, da poskusijo ali pa morda bi lahko tudi študirali. Če je manj sredstev, smo se prisiljeni o marsikakšni stvari pogovarjati, se za marsikakšno stvar vprašati. Ne samo to, s koliko ljudmi delamo, ampak tudi s kom delamo. Kakšne stvari delamo, kakšne študije opisujemo, kakšne študije razpisujemo. Danes je, bom rekel, en obrat v smislu tega, kaj je smiselno učiti skozi celotno vertikalo, skozi celoten izobraževalni sistem. Včasih je to treba ljudi naučiti nekih osnovnih veščin, podatkov, znati in tako naprej. Danes podatek je enostavno najti na internetu, cel kup stvari, ki jih je bilo včasih težko, ne vem, izpeljevati vse mogoče inženirske formule in tako naprej, vržeš v matematiko in ti verjetno pravilno zdrigla čez stvari. Znanje izjemno hitro zastareva. Zakaj zelo veliko napora vlagati v nekaj, kar bo hitro zastarelo? Kar pomeni, da verjetno je treba na drugačen način učiti bolj temeljne, osnovne, bistvene stvari, ki jih je verjetno po definiciji manj, kar pomeni, da morda rabimo ne tako razdrobljene študijske programe. In nas ta premislek o tem, da je denarja manj, sili k temu, da rečemo, mogoče pa ne rabimo takih specialistov delati v današnjem času. Celo življenje se bodo učili, dajmo jih neke osnove dobro naučiti, potem bodo pa imeli 40-50 let časa, da bodo specializirani, karkoli bodo učili. Tako da jasno je, popolnoma jasno je, da visoko šolstvo, znanost potrebuje dobro financiranje. Ni pa edino vprašanje, ki ga lahko v zvezi s tem se postavljamo, ali je tega financiranja dovolj. Še bistveno več drugih stvari, ki vplivajo na kakovost, ki vplivajo na kvaliteto, ki vplivajo na output, kot samo denar, kot samo sredstva. Kot sem rekel čisto na začetku, s tem bom tudi končal. Zdaj, ko se pogovarjamo o tem, kako preživeti to zmanjšanje sredstva, kako prebroditi ta čas, ki bo težek, nam pravzaprav omogoča, da odpiramo razpravo o vseh teh drugih stvarih, ki so na koncu za kakovost študija in ki so na koncu za kakovost neke slovenske intelektualne elite bolj bistveni, kot pa to koliko denarja vlagamo. In če bo nam uspelo v tem času se o teh stvarih pogovoriti, se o teh stvarih zmeniti, narediti kakšne spremembe, o katerih sem prepričan, da bodo moji sogovorniki tukaj za to mizno govorili, da so pa že govorili, spravo doživljenje nekaj ideje, o katerih že dolgo vemo, da bi bilo dobro narediti, ampak ni bilo prave potrebe, če smo imeli prišlo slabo vest, smo pa rekli, da se imate dovolj denarja, gledajte, se ni problem. Ne? In bomo potem v sistem, ki bo kvalitetnejši, ki bo boljši, ki bo racionalno organiziran, bomo ta sistem pripeljali nazaj tisto sredstva, ki zdaj skinevajo, bomo dobili bistveno boljše efekte, kot če bi samo status quo vzdrževali še nekaj let. Ja, najlepša hvala. Jaz bi za začetek ugotovil, da so vse ugotovitve mojih predhodnikov vsako po sebi točne. Razlikujemo pa se v določenih pogledih in poudarkih. Zato se bi jaz pomenil tukaj na poudarke in bi že s prvim stavkom poudaril tisto bistveno, kar jaz mislim, da je bistveno. Če mi govorimo o varčevanju v visokem šolstvu, moramo ugotoviti, da v ohranjanju sedanjega stanja z vsemi njegovimi nedoslednostmi, nesmisli in stran potmi se kaj dosti privarčevati ne da. Na drugi strani je jasno, da nam mednarodna primerljiva definicija poslanstva univerze in dosledno na njej oblikovano visoko šolstvo omogoča da tako dvig kvalitete kot tudi prihranke, predvsem na osnovi boljšega odnosa med kvaliteto storitve in
investiranimi sredstvi. Da bi dosegli oboje, to je dvig kvalitete obrazu v varčevanju, je potrebno dosedanjo strukturo in organizacijo visokega šolstva v nekaterih pogledih, in tudi bi jaz rekel, kar je zelo nepopularno, radikalno spremeniti. Kot izhodišče za reforme nam mora služiti ugotovitev, visoko šolstvo je financirano neustavno. 58. člen ustave pravi, državne univerze in državne visoke šole so avtonomne, način njihovega financiranja ureja zakon. Ta zakon ni bil nikoli sprejet. Ta zakon bi moral otvoriti osnovo za tisto široko razpravo v akademski skupnosti, v politični skupnosti, kako naprej. Če se sprejme ta zakon, ob vseh nekako pogojih, kako se zakon sprejema, jaz sem prepričan, da so pogoji za to, je to tista debatna osnova, na kateri mi lahko organiziramo nov pogled na naše visoko šolstvo. Prepričan sem, da je dolžnost vlade, ki jo vidim kot aktivno zavezano demokraciji in spoštovanju ustavnega reda, da oblikuje in vloži v postopek zakon o financiranju državnih univerz in visokih šol. Tak zakonski slutek je za vlado na eni strani obveza, da odpravi neustavnost na področju visokega šolstva in prilika, da oblikuje koncept visokega šolstva, ki ga Republika Slovenija potrebuje na prehodu v Evropo znanja. Pri tem je potrebno rešiti številna vprašanja. Zaradi časa ne morem imeti vsa ta vprašanja, vendar bi jaz začel samo ključna tri vprašanja, ki se tem pojavljajo. Vpis na univerzo pod A moramo prilagoditi zaposlitvenim možnostim. V sedanjem trenutku je med študijsko izbiro in zaposlitvenimi možnosti velik razkorak. Obstajajo študijski programi z veliko število vpisnih mest in minimalnimi zaposlitvenimi možnosti, ki v veliki meri ustvarjajo ne samo nezaposlene mlade diplomante, ampak nezaposljive mlade diplomante, ki nikoli ne bojo delali na področju svoje izobrazbe. Na drugi strani imamo študijske programe z odličnimi zaposlitvenimi možnostmi, ki ne uspejo dosesti vseh razpisanih študijskih mest. Praviloma gre tukaj za študijske programe, ki so pomembni za konkurenčnost slovenskega gospodarstva, dvig dodane vrednosti in izhod iz gospodarskih krize. V sedanjem trenutku se na visoko šolstvo vpisuje približno 70% generacije. Tak vpis nikakor ne vodi v zaposljivo zmes poklicov in izobrazbenih stopenj in je zato družbeno in politično škodljivo. Vpis bi bilo treba omejiti na 25-30% generacije, kar je priporočilo EU, kar imajo večina drugih držav v Evropski uniji, tudi Švica, in ta vpis smiselno razdeliti med študijske programe po zaposlenosti. Način, kako to doseči, bi po mojem mnenju, mojem skromnem mnenju, moral biti dogovorjen med vlado in rektorsko konferenco. Vsekakor pa odrekam sindikatom kakršnikoli pravico, da o tej debati diskutirajo. To je izključno pravico. In jaz upam, da se bo na tej ravni našel konstruktiven dogovor. Tako smiselno in potrebno zmanjšanje in prerazporeditev vpisa bi omogočilo znatne prihranke. Ob zastavljenih varčevalnih ciljih bi se omogočilo dvigniti investicijo na diplomanta in tako dvigniti kvaliteto. In s tem bi dosegli osnovni cilj. Druga stvar, na univerzi je treba spodbuditi notranjo konkurenco na fakultetah in visokih šolah in s tem zagotoviti kvaliteto. To lahko dosežemo s tem, da razvežemo habilitacijo, ki mora ostati seveda avtonomna pravica univerz in samo univerz ter visokih šol in delovnih mestov. Zopet na osnovi dogovora med vlado in rektorsko konferenco bi morale stremeti k izredno piramidalni strukturi delovnih mest. Če sledimo zgledom drugih držav kontinentalne Evrope, je smiselno, da ohranimo samo 20% delovnih mest za redne profesorje kot vrh te piramide. To bi nedvomno spodbudilo notranjo konkurenco, saj za posameznika, da dobi mesto rednega profesorja, ne bi bilo dovolj, da dosti samo habilitacijski pogoje, ampak bi mu morali kolegi in akademska skupnost priznavati, da so oni v kvalitetni
vrh, ki si vrhunskih 20%. Notranja konkurenca, tako sem pripričan, bi vodila do boljše kvalitete, tako na pedagoški kot na raziskovalnem področju. Nadalje, omogočiti univerzitetnim učiteljem, da oblikuje svoje raziskovalne skupine. To danes v sedanjih razmerah ni mogoče, zato je ključno, da se asistentska mesta ne oblikujejo po podelitvi uvaj, temveč ima vsak univerzitetni učitelj pravico do določenega števila asistentov, ki tvorijo njegovo raziskovalno skupino. To je povsod normalno in oblikovanje števila asistentskih mest po številu ur vaj ima izredno negativne posledice, se pride manj kot en asistent na profesor. To nikakor ne vodi naprej. Če sledimo mi zgledu, recimo te v Graz, ima redni profesor pravico na 3 asistente. S tem bi dvignili raziskovalni output naših univerz, izboljšali njihovo kvaliteto na mednarodnih lestvicah. Nadalje bi izboljšali razmerje med doktoratom in diplomo, ki je pri nas za državo hoče vključiti v znanja nedopustno nizko in dvigniti pretok ljudi in znanja univerzne gospodarstva, ker jasno si ne bi mogel nadaljevati svoje karijere v akademski sferi in si bi moral po. Jaz bi dodal tudi še deveto, ker ste vsi načeli bolonsko reformo, se bom jaz tudi obrnil konkretno o bolonsko reformo. Jaz bom tudi govoril samo z stališča inženirja. Poglejte, spoštovano, spoštovani kolegi, evropsko, kontinentalno evropsko gospodarstvo je zgrajeno na konceptu diplomiranega inženirja. In samo na konceptu diplomiranega inženirja, tako kot so ga pojmovale nemške univerze, recimo desetletja nazaj. Bolonska reforma ta koncept jasno ruši. Koncept bolonske reforme nikoli ni bil sprejet od evropskega gospodarstva, in je kot ta kontraproduktivni. S tem jaz sem zaključil. Ne rečem, da ni v določenih izobrazbenih smerih, v določenih izobrazbenih smerih in teplicih lahko smisel, ampak na področju, na tistem področju, ki ustvarja dodano vrednost, to je na področju inženirskih študijev, je kontraproduktivni. Dokler ga tudi gospodarstvo ne akceptira. Vsak poseg v inženirski študij, ki ni usklajen z inženirsko zbornico širom po kontinentalni Evropi, je na žalost proti. Jaz bi s tem zaključil, varčevanje visoke šolstva je možno, če varne plačevalne prednje skladimo z reformi in zadevami. Reforme na področju visokega šolstva pa moramo izvesti tako ali tako, če hočemo ohraniti njegov mednarodni ugled, dvigniti kvaliteto in zagotoviti zaposlitost naših diplomantov. In zdaj vam jaz za konc povedal še eno primerjavo. Ko sem jaz po odsluženju vojnega roka, po čestrku skor, takrat, če kot mlad mulc, prišel delati v Nemčijo, je bila moja diploma gradbene fakultete v Ljubljani ocenjena enako kot 3 najboljše nemške univerze. Vprašajte naše kolege, naše sedanje študente, kako tam cenijo sedanje njihove diplome. Hvala lepa. Ja, hvala, ker smo nekako pri sindikati izredno kot moteči ocenjeni. Gospod profesor, mene zanima, a to vaših diplomantov ne morate reči? Ker diplomante vaših profesorjev so očitno želeli. Mi nismo razumeli, v čem je problem. V čem je problem v tem, da je mednarodni ugled našega visokega šolstva v zadnjih 45 letih bistveno upadel. Ampak kriterije, ki jih študentje morajo izpolniti, diktira pedagoški kader. Torej profesor na koncu piše oceno. In če on upiše oceno nekomu, ki je doseže, je on odgovoren. Pred nas je ravno ta problem, ko se čutijo ljudje oddaljeni od tega. Da nimajo ne vem, nekega neposrednega povezave z svojimi diplomanti. Jaz sem sedel v naši kadrovski komisiji na fakulteti, ko se pohvalil ene od naših diplomantov, se je ta zanimo bedo, zraven pet profesorja. Kaj ste pa mu dali diplomo? Oprostite, profesori diktirajo kakovost outputa.
Dokler tega ne boste dojeli, imamo problem. In selekcijo delajo. Pa dajmo pogledati, zakaj ni selekcije, če je že vpis. Zato, ker imamo neko čudno financiranje. Ne? Ampak, uprostite, torej je tisti, ki financira, tisti, ki diktira, koliko ljudi bo šlo v drugi leti. Ne pa kakovost. In to nima nobene veze za vpis. Pa bom rekel še drugače, mi imamo standarde, ne vem, profesor mora predavati 6 ur na teden, zato da ima mesto. Parazitologija, na kateri sem jaz doktoriran, poznam kompletno nečem govoreče, kot sem tudi jaz sedim v teh krogih, ima na tem katedri 2 učitelja, ni nobenega, ki ne zna. Pri nas pride z teh obremenitev tretjina učitelja. Torej, univerza ima veliko zgod, oziroma pomer. Treba je opredeliti, kaj bomo imeli, zakaj bomo imeli in potem zagotoviti, da to deluje, ker drugače ne bomo konkurenčni. In če se pač nekdo odloči, da ne vem, bomo proizvali se še samo zaposlil kader, me zanima, kakšne so zaposlitvene možnosti za ljudi, ki delajo na področju umetnosti, ker mogoče še kulturo daje umetno, ampak umetnosti pa ne. Kakšna je zaposlitvena možnost za akademskega slikarja? Ne? Mislim, pa jih vseeno rabim. Ne? Kakšna je zaposlitvena možnost za nekega pesnika? Pa ga rabim. Mi ne moremo tako biti. Vse smo tudi avtoceste gradili, kjer se noben ne vozi, ali pa zelo malo. Ja, vse imamo neke odseke, ki so slabo frekventirani. In še ene bomo zgradili. Ne? Tako da... Mene veseli, da se nekak predstavljen zaposlenim zelo mišlo od zavljeno od zavljenosti zaposlenim. Absolutno zato šlo ste znam se, to je zelo lepo slišati, da ne, da smo bilo. Mogoče čisto, no, kot malo provokacije za razmisle, kaj se lahko so vezati, če ne nekaj znam. Povedi zelo, kako se mi nekaj držimo. Čisto kratko, zdaj smo slišali ogromno enih problemov, ki so več kot očitno prisotni v visokošolskem sistemu oziroma visokošolskem prostoru. Pa bi mogoče temu se še rešitva pogovarjati. Preveč študentov, leni študenti, fiktivni študenti. Študentska organizacija Slovenije se vse skozi zazema za enotno evidenco vpisov, kjer bi bila baza študentov, ki pač morajo študirati. Dajmo jo vesti, se lahko zavežemo. Jaz mislim, da bomo mi zdaj pravšno, da bomo v najkrajšem možnem času implementirali enotno evidenco vpisov, ki bo tako dajala informacije o študentih, kot tudi informacije o profesorjih. Govorimo, da želimo samo najboljše študente, pa imamo tudi najboljše profesorje. Dajmo ravnotežiti. Najboljši študent bo se zbral najboljšega profesorja. Vedno več študentov poti študirati v tujino, mogoče kaj na tem. Sprejemni izpiti oziroma opisni pogoji za študente, sicer se sam ne znam predstavljati, kako izbrati študenta veterine, če vzamem primer enega in druge, kdo je boljši, če v osnovne sisteme poleg vseh drugih institucij, ki se študenti sami neformalni pridobivajo znanja, ki naj bi nudilo to znanje študentu in načeloma študent zna to, kar mu podajo profesori. Potrebno je podajati tudi socialne položaje študentov. Žal nimamo vsi študenti ali pa nimajo vsi študenti možnosti, da lahko v čim krajšem času najhitreje diplomirajo. Nimajo štipendije, morajo opravljati študentsko delo, da preživljajo sebe in vedno več primerov je, da preživljajo tudi svoje celotne družine. Čas študija je predolg, študentska organizacija se je s ministrom Turkom, to lahko sam osebno potrdi, prizadevala in zavzemala za krajšanje študija. Prišli smo tudi do rešitve, da se čas študija omeji na število let plus eno dodatno leto, ki ga lahko študent uporabi za prepis, za ponavljanje ali pa na koncu, ker mu ne uspe, glede na obremenjenost, ki ima tehnik študija, kot absolvent spisati diplomsko delo. To so pač neke, bom rekel, smernice, rešitve, o kateri bi se mogli na tej mizi pogovarjati. To, kar se je že dogaja in kar se je zgodilo v preteklosti, jaz mislim, da tega ne bomo nikoli rešili. Treba je gledati naprej, to dobrobit študentov, da bojo ti, pa ti, ki se bojo zdaj naslednje študijsko leto upisali, čez 4 leta ali pa 3 leta, ko bodo diplomirali, ne bojo pogovarjali, zdaj pa ne dobim službe, profesori niso kvalitetni, učilnice so sprezasedene, znanja, ki sem jih usvojil, jih lahko najdem na internetu, nobene dodatne vrednosti. Dajmo se pogovarjati o rešitvah. In tukaj mogoče še poziv gospodu ministru, ki se je konec
koncu tudi dal besedo, da se bo po kratkem ustanovil svet za študentska vprašanja, ker bo ŠOS je že v preteklosti in bo tudi v prihodnje predlagal korenite in pa temeljite spremembe določenih sistemov, ki obstajajo, ker so po naši oceni boljši in vodijo v večjo zaposljivost mladih diplomantov, v večjo kakovost univerz, predavateljev, tudi če govorimo o kakovosti, tudi o bolj kakovostnih študentih. Tako da, dajmo govoriti o rešitvah, ne samo grajati trenutno stanje, kjer so tiste smernice, ki jih se moramo držati, da čez 3, 10, 15 let ne bomo govorili o tem, kaj je narobe. Hvala. Hvala. Tih nas ni razmišljeno in stanje rešitev vsekakor, zelo se lahko strinjam s tem, to sem rekel, se zupam, imate nekaj še. Moram reči, da sem izjemno vesel kolega študenta. Moram reči, da opažam, odkar sem jaz, mislim, da sem spogovarjal študentov, bistveno razliko. Res bistveno razliko, takrat so prenesel 40 predlogov, od katerih sta bila samo dva v zvezi s študijem, vse ostalo so le dodatki. Zdaj pa, ja, pač, moram biti malo karikiran. Ampak to me všeč, da se zavzemate pred za to, ker ste s ministrom Turkom spremljali, in da se zavzemate za to, da je študij za vas čim bolj ugoden in da, kot sem vas razumel, se tudi zavzemate za notranjo konkurenčnost na univerzi, torej da lahko študent, recimo teoretično, gledam to, kot bolonska reforma želi, gre iz enega predmeta, se pravi naredi izpit na nekem drugem, pri istem predmetu na drugi fakulteti, če je ta profesor recimo boljši. Ne? V tem smislu prehodnost potrebujemo, da lahko študente gre obodi se na tujo univerzo za istim predmetišnjo točem, da so predmeti kompatibilni, da so transparentni, da vemo, kaj želimo. In tukaj ram, tu je vam koncentrirala moja želja, ko sem to naredil, to bom prebral ravno zato, da študenti vidite in me zanima, kako o tem sodite. Ta prvi primer je bil na FDV-ju sociologija, ki je sociologija se pa nas predava na treh fakultetah. Na FDV-ju, na ljubljanski filozofski, pa na mariborski filozofski, eno je dvopredmetni, eno pa eno predmetni študij, pa zdaj, da bom dvopredmetnika vzel, samo primer kasnej. V bistvu gre za to, da so predmeti sploh od vseh predmetov, ki jih je 18 pa 17, na mariborski 18 pa 17, imata samo en predmet ima enako ime, recimo, da bi študent vedel, kaj približno je enako. Ne? In ta je, čisto nadvrate, sociologija religije, čisto je religija prvsko pomembna, da je posod kriv. Ampak, to je eno, potem pa kreditne točke. Ne? Kreditne točke so pa popolnoma zamegljene. Gledajte, s kompletnim FDV imajo vsi predmeti, na vseh predmetih enako kreditne število točke. To se mi zdi, natančno nasproti bolonske reforme, ker ne morejo biti vsi predmeti na vseh stopnjah enako težki. To se mi zdi, no, kako ne študent potem s tremi kreditnimi točkami gre nekaj na 8 točk. To je ena stvar. Če gledate, zdaj recimo sem pogledal potem, da ne bom samo PDV pa sociologijo, tudi krimijo sem pogledal. Mariborsko pa ljubljansko, ker so obrba iz tega področja. In kaj je zanimivo? Krimija imajo pa recimo predmete ista imena, imajo pa različno spet, natanko enako imenovani predmete. V prvem in drugem letniku imajo različna števila kreditnih točk, kar pomeni, da študent ne more iz enega na drugega. Pričem ima Ljubljanska univerza zopet to, da imajo vsi predmeti 5 točk, vsi. To je zopet nekaj data, ker zakaj se ne more razumeti. Potem recimo sem šel pa še na to živilsko, oziroma na biotehnično ljubljansko univerzo, potem imam poseben fenomen, znotraj ene fakultete. Smo šli, sem šel gledati tiste osnovne, ki smo govorili, zelo dobro, ker je rekel tudi, ko smo mislili, naj ljudje dobijo tisto osnovno znanje, s katerega bodo potem lahko prihajali. Ne? In če gledamo biotehnično fakulteto, bi človek pričakoval, da so tisti osnovni predmeti, kot je matematika, fizika, kemija, biologija, tisti osnovi na biotehnični, v nekem smislu približno enaki. Bi lahko študente v prvem letniku, tiste osnove, v njemu si bliž. To si nekako človek predstavlja. Taka je situacija. Vsi imajo na nek način matematiko, vendar je na biologiji ocenjena 5, tam 6, pa 8 na gozdarstvu, pa 5 na agronomiji, pa 5 na lesarstvu, pa 6 na mikrobiologiji. Na vsakem znotraj fakultete je matematika ocenjena različno, ima tudi kakšno ime. Ne verjamem, ne znam si predstavljati, da ima vsaka matematika nekaj druga. Podobno je z statistiko, podobno je z fiziko, podobno je z kemijo, z biologijo, pri čemer niti nimajo vsi vsega,
vsak ima nekaj, vsak ima drugo število točko. Kako ne študent prebine znotraj fakultete? Seveda, nekdo, ki gre na biotehnično fakultet, se morda pa bo šel za agronomijo na zoologijo, na živinstvo, ne? A ne? In tu je smisel, je ogromno nekega prostora, ogromno profesorjev je različni, ki predavajo popolnoma različne reči. Ti programi se morajo poenotiti, da bodo študenti imeli vedeli, kaj študira in da bodo tudi zaposlevalci vedeli, kaj dobijo. To se mi zdi centralno. In tu je dolžnost tudi sveta za visoko šolstvo. Tudi jaz ne bom rekel, da nisem kriv pri tem, če sem imenoval tak svet, pa kakorkoli. Vsak minister ima svojo krivdo, pač tako stvari so, ampak zadeve vsak mora svoj del narediti. Mi smo tudi predstavili takrat, smo prišli zakonom, vemo, da je zakon nujno, to se mi zdi ena, po mojem sklepu bi moral biti, da zakon mora ta mandat, v tem mandatu zakon narediti za financiranje. To se mi zdi centralna zadeva, ker brez dobrega zakona ne bo pametnega financiranja. Samo, treba je pa dobra vola in mogoče neko literarja bo mogoče ne dobro voli. Hvala. Jaz tiče že nekaj zanimljivih idej, mogoče v razmislek, malo kot provokacija, predvizorno nekšen komentar. Tu je več kot tudi vprašanje zaposlenih, profesorjev, asistentov tudi. Tukaj je nekaj, če da kakaj zanimljivo, tudi se tika sindikata, mogoče, kako je ta, kako je to področje tisto močno segmentirano. Ne? Na eni strani imamo profesori. Ne? Profesori niso ravno, bom rekel, delavke iz Mure ali pa poslanskih delavci, recimo. Dejansko so na taka razmeroma relativno, ker je bistvo privilegirana družbena skupina v naši fazi. Ne? V sedanji vladi vsak tretji minister je profesor. Ne? Recimo, ne? Govorimo o položaju, ki nasirajo ministri. Ne? Tu vladi ni privilegij, to sigurno ne, ne? Ampak rečeno, ministri so, torej, akademski ljudje, ne? Profesori so ljudje, smo ljudje, ne? Ki zasedamo tudi položaje v družbi. Mi smo neka prikrajšena skupina. Ne? Po drugi strani, ne, seveda imamo na nekaj čini, da bi rekel, akademski proletariat, ne? Ki se miroma, da so to posebno nakazali, ne? Bile v bistvu za nič, ne? Tako rekoč, ne? Oziroma za skoraj nič, ne? Za skoraj nič, ne? Za denarja pa smo pa zelo malo denarja, bistvo, ne? Zdaj, to bi, recimo, mogoče tak izziv, recimo, za sindikat, ne? Kako se soočate za to segmentacijo, recimo, ne? To je ena taka dilema. Potem pa še nekaj tukaj razmisleka, ne? Tudi mogoče razmislek tudi rektorjev, ne? Torej, dejansko ogromno se vrti okrog vprašanja dela, ne? 80%, ne? Ste rekli, stroški univerza so stroški dela, ne? Tako da, zdaj, ali je tu prostor za racionalizacijo, ali je ni, ne? To je zdaj eno tako vprašanje, ne? Zdaj, ne? Če gledam stvar malce anekdotično, ne? Jaz se spominjam izpred nekaj let, ne? Svojih let na Ljubljanski univerzi, ne? Kot docent, ne? Tako kot asistent, poznam sploh kot docent, ne? Ne, zdaj, če bi recimo izhajal iz tega, ne, da pač zadostim kriterijev, ki jih je od mene zahteval delodajalec, tako z vidika pač pedagoške obveznosti, kot z vidika znanstvene obveznosti, bi nekako z približno 20 urami dela na teden zlahka prišel do profesure ali do podobne upokojitve. Sem norc šel stran iz tega, pa zdaj to dobiram na neki drugi fakulteti v Novi Gorici. Zdaj se nam bomo rekli, iz enega primera se je dan priskipata, pa počutim tako, če tako krivi obstajajo, da se nekaj se nekaj mir privilegiran, sem bil verjetno, da ne, no, da ste inverzni, ali pa to pravite, če se motamo, ne, ne, potem nam še so neke točne rezerve, ne, rezerve je pa lahko ste v razne smerije, ne, zdaj seveda, tukaj ni enega enotnega zgleda po svetu, ne, seveda imamo, bom rekel, na svetu univerze, kjer so pedagoško ljudje obremenjeni bistveno manj kot v Sloveniji, so to take univerze, kjer so promenjeni bistveno bolj. Ne? Torej, vse v bistvu obstaja. Ne? So tudi seveda razne oblike obremenitev. Zdaj, še recimo Ljubljanska univerza obremeni svoje zaposlene razmeroma malo pedagoško, vsaj sodeč po normirnem številu ur. Potem v bistvu si še pričakoval, da je to toliko bolj obremenitev, recimo v smislu raziskovalnega dela,
znanosti in sodelovanja z gospodarstvom in tako naprej. Ne? Zdaj, zanimivo je to, kar se tu na nek način bolj ne odrazi, recimo na takih stvari, kot so kriteriji za habilitacijo. Na svetu recimo je, da ima Glasgow univerza, kriterije za habilitacijo, ki so postavljeni na tisti minimum, ki ga določa nacionalna agencija. Ne? Skratka, da v bistvu univerza, da je ga nekaj bolj politnega, ne? V bistvu tega v ničemer ne, ne presega. Niti v pedagoškem smislu, niti v znanstveno raziskovalnem, niti v aplikativnem smislu, recimo. Ne? Teda, tudi v smislu zahtev od zaposlenih, ne? Se najbrž da še kaj storiti. Ne? Tudi najbrž zato, ker pač nekaj potrebno, je tukaj stvar zelo neenakomirna. Ne? Najbrž ne delajo zelo trdo, zelo veliko, drugi najbrž zelo malo, pa vse da ostane v sistemu. Pa tukaj najbrž je nek tudi manevrski prostor, tudi se dalo razmišljati. Tudi seveda jasno v dobro. Še en sem želijo profesorje, ki so tako vse kozili, nesporno, pa to pa smo, ne, dobro. Kriminalistka milija niso vse, ne rešuje vse, ampak so pa recimo en tak indikator, ne, kol, kaj dejansko univerza zahteva od svojih zaposlenih. Ne, recimo, da je zelo glavni, in zahteva biti nekaj več, kot pa recimo, katerakoli samostojna, visoka strokovna šola. Te bolj ste iste kriterije, ne, kot tako ste, ne, kot agencije. Tako da, v bistvu, ne, mogoče, tudi v razmislek, ne, da mogoče tudi včasih je univerza do svojih zaposlenih in do koli študentov, v bistvu kar malo zahtevna, oziroma se zagovorimo, če tudi včasih za, za premalo. Tako, zdaj bomo že kakšni komentarji, odzivi sem spolociral v tem smislu. Ja, vsekakor segmentacija je problem. Zdaj konkretno to je eden od problemov, zakaj smo mi potrebovali relativno veliko časa, da smo dorekli štarti statut našega zdiska. Za visoke šolstvo, ker ravno ugotavljamo, da ljudje delajo na posrednih oblikah, delajo tudi taki, ki niso zaposleni in jih želimo vključiti. Torej, želimo zadevo z neko bolj direktno demokracijo, oziroma da se dejansko ugotovi, da, da je sindikat nekoliko drugače organiziran, kot jih imamo sicer v gospodarstvu, ravno zaradi teh problemov. Zdaj, ne vem, jaz sodim med tiste, ki so še imeli v srednje šole samoupravljanje s temeljem marksizma. In edino, kar sem tam takega slišal, kar, kar sem si tudi upravil in kar še danes verjamem, je to, da družbeno nekoristnega znanja ni. Pa vam bom povedal primer. V Nemčiji se nek Lorc, biolog, ukvarjal za nekim virusom, ki je bil popolnoma nezanimiv za cel svet. Nišče ljudi na svetu se niste ukvarjali. Nišče, popolnoma nišče. Dokler se ni pojavil SARS. Ko pa se pojavil SARS, pa so hotel od njega imeti vsak mesec članek v teh to previja. Prej pa ni mogo objaviti niti v lokalnem časopisu, ker je in, in res vprašanje, kdo si odločal o tem, kaj je pomembno. Zdaj, Slovenija dejstvo je, da ni nek faktor v nekem svetovnem merilu. Ampak moramo pa poskrbeti za to, da imamo vse tisto, kar imamo doma. Da se odločimo in da zagotovimo tiste kadre, ki jih potrebujemo. Kar se tiče odprtosti univerze, sem že rekel, da vse, jaz to vidim bistveno širše v rehabilitacijskih meril, cele zgodbe o rehabilitaciji, da to za mene itak relikt nekega preteklega totalitarnega sistema, ko se nekdo, ki sedi višje, usede in dolgoročno vpliva na kariero človeka, ker od doktorata do rednega profesorja je koliko? 13-15 let. In v vsakem trenutku vas lahko neka komisija, ki ni vezana na nič, ugasne. V vsakem trenutku. Na, recimo v Mariborski univerzi je bil zelo primer, ko so, pač ker gre za znanstveno odmevnost, tako odličnost, ki jo nekdo oceni, pa če reče, to ni. Ne? On ti prizna članek ali pa ne. In, in mislim, da to je eden od problemov, kako imamo koncipirano to habilitacijo, da imamo začasne habilitacije in tako dalje, ampak zunaj, ne vem, vsaj nemško govoreči, prosto tega nima. Ne? In oni imajo to drugače zastavljeno. Nemško imaš malo strožje, recimo. Da, ja. Imaš malo težji pripi tega. Poglejte, v akademskem svetu velja peer review kot osnova ugotavljanja akademske kompetence in uspešnosti. Jaz nikako ne rečem, ker je peer review izrecno osebna zadeva, da je ta peer review vedno objektivna. Ampak je še vedno najboljši sistem, ki ga
evropska ali pa svetovna znanost v trenutku ima. Vsi, ki smo delali v akademskem svetu, smo se kdaj srečali z tem, da recimo akademska skupnost nekega tvojega dosežka ni hotela priznati. Je bilo pač na tebi in na tem, da si ti izboriš priznanje za ta akademski dosežek, da dokažeš, da imaš prav, da se oni motijo. Je to včasih zavrlo tvojo kariero, ampak mi mimo tega ne moramo. Sedanje ocenjevanje citatov in tega je samo teorizacija peer-reviewa. In dr. Kosedi, gledajte, vsaka maja je na Floridi svetovna konferenca, ki se v tem vprašanju razpravlja, odloča, svetuje in tako naprej. Če imate bistvene pripombe, jaz sem prepričan, da vas bojo veseli, da vas bojo z veseljem poslušati. Mogoče je problem v tem, da se bojo odzaj. To je edin problem, ampak dejstvo je, da jasno je, vsi človeški izborni mehanizmi niso perfektni, samo trenutno imamo bolje. Lahko sam povedati. Jaz nisem oporekal in objavljeno publicirano. Jaz sem oporekal habilitacijskim sistemom, ki ga imamo v Sloveniji. To še obstaja taki. Razen tega bi vseeno upozoril. Problem publikacije ni tako enostaven, tako kot s patenti. Zakaj recimo v področju, ki ga obvladuje ameriška industrija, govorimo o HIV, to je ECO, ki ga obvladuje francoska pa LAV. Problem je bil v tem, ker Američani niso želeli objaviti francoskega, zahtevali so materiale in na koncu pobrali patente. Dejstvo je, da to del industrije, tudi založništvo. In se veliko denarja obrača in baze, ki procesirajo to v naravoslovju, je veliko denarja. Poznam tudi tu batar kašte, kako to vrpijo in kako industrija na to vpijo. Ni bil to moj smisel do publiciranja, do znanstvene odličnosti, ampak je bil v tem, kako se to pri nas potencira oziroma kot izključni kriterij postavlja. Rekla, da temu še malo dodam vprašanja in komentarje v čistih pozicijah. Da se jaz bom izjemno kratek. Zdi pa se mi, da je tema, o kjeri se danes pogovarjamo, da ima še eno plat medalje, ki je nismo dovolj podali. Jaz sem trdno prepričan, da bi lahko univerza, če spremenimo v podjetje, preživela. Celo brez državnega dela. Vendar nisem pa prepričan, da je država tista, ki potrebuje univerzo, ki bo preživela, ki bo mogoče celo ustvarjala dobiček. Naprimer, Slovenija Your Study Destination, da bomo naredili univerzo, pa bomo vabili tuje študente in masno zaračunati šolnine in tako naprej. Moramo biti zelo skrbni pri tem, ko spreminjamo nek način financiranja, ko gremo v druge poti, se moramo zavedati, da je produktivnost v industriji nekaj drugega, kot je produktivnost v visokem šolstvu. Produktivnost v industriji je zelo pogosto usmerjena v kratkoročen cilj, ki se mu reče biti boljši od konkurenta. To je edini cilj. Zato, ker tisti hip, ko si boljši od konkurenta, imaš tudi profit. Na visokem šolstvu pa to ni res. Preprosto ni res. Visoko šolstvo mora vzgajati kritično misleče, drzne, mlade ljudi, ki so sposobni razumeti, kaj je kvaliteta življenja. In tukaj pač pridemo med to nasprotje, kdaj država v kaj vlaga in kaj od tega želi imeti. Jaz ne trdim, da je vsaka univerza sposobna te refleksije. Ne trdim, da se lahko vsaka univerza upre tržnim logikom. Cela vrsta zahodnih univerz je naredila v managementu. Ne krizni management, ampak reputation-based management. Ker ti želijo doma njihova univerza renome, reputacijo, potem se dobro prodaje. Ljubljanska univerza ne potrebuje reputacije v takšnem smislu besede. Ljubljanska univerza mora zagotavljati osnovno kvaliteto. Soočena je s celo vrsto problemov. Najhujši problem je notranja rast, inbreeding. Ker smo pač majhni sistem. To je glavni problem Ljubljanske univerze. In zelo težko uidemo v tem inbridingu, zato smo se na rektorski konferenci Republike Slovenije že odločili, da habilitacije ne bomo več
dali, ne da bi bila vezana na delovno mesto. In bomo razpise imeli popolnoma odprt. Vsak se bo lahko prijavil, ali ima habilitacijo, ali nima, in bo v postopku, ki bo trajal najmanj eno leto, izbran za določeno delovno mesto. In bo v tem času dobil habilitacijo. Ljubljanska univerza, to je zadnji podatek, je na svetovnih lestvicah razen na eni ohranila svoje mesto kljub težavam, ki ga ima. Celo rahlo je izboljšuje. Razen na eni, to je QS, ranking lestvica, ki v visoki meri upošteva to, koliko ima univerza tujih učiteljev, učiteljev iz tujine. 250 mest smo izgubili v zadnjih treh letih, ker ti tuji učitelji ne prihajajo več v Slovenijo. Jo že celo tisti, ki so bili, jo zapuščajo. In zaradi tega se strinjam, bomo morali zelo, zelo skrbno pogledati še tisto malo nekaj, bom rekel, mednarodne konkurence, ki smo jo zdržvali, znotraj univerzije počasi izgubljamo in to moramo takoj popraviti, če hočemo ohraniti sloves, ki ga imamo. Zato, gospod minister, preko vas ni bilo, sem rekel, ne vem, kako se boste zmenili s predsednikom vlade pa s finančnim ministrom, ampak nizkocenovna univerza, ne, pa ne more biti naš cilj. Ne. In zato jaz namenoma uporabljam izraz nizkocenovna univerza, ne, ker preživel vsak od nas, lahko preživi kot profesor, vsak od nas. Za nikogar od nas ne sme biti težava ali je to pokoj, če je to star, ker jaz, ali pa najti delovno mesto, če je lahko profesor na univerzi, pa če ne bo najdo službe, potem bi bilo tudi bolj, da ne bi bil profesor na univerzi. Zdaj, prišli še malo na tudi malo besedo publiki, profesor Rončevič. Hvala lepa, Zbor Rončevič, ministrstvo za izobraževanje, znanost, kulturo in šport. Imamo še visokega šefa, ki bo govoril o delovnih ministrstvih za reko, ki si naredil probleme. Zamestne tak šef, ne, kad ima problemov. Poleg tega je minister tisti, ki je tukaj angel, torej te, kaj smo, kaj bomo na tem ministru, ki dejansko sem dobil na misel, praktično prvi dan službe, ki tudi reči, ki se nekaj sestavljajo s problematičnim delovanjem. Želel bi govoriti pa o tistem, kar sem razumel za bolj plan, da te okrogle mize, ampak se prvo uro in četrt nismo tega odmeca dotaknili. Dobil sem tak občutek, da je ključen problem naših univerz, ali visokošolskega prostora, bolonska reforma, pa kjer je bil. Ampak jaz, naše vprašanje je bilo, da se brez manj naredi več. In tukaj jaz podaril dve točki. Prva je ta, če ste se dotaknili rektor Pejovnik, pa tudi drugi rektor isto, kar vi tukaj sedel danes, te možnosti racionalizacije na nek način ni več. Država je ta, da smo ostali razpravljavci, pa tisti, ki na ministrstvo delamo na teh problemi, tudi sami iz visokega šolstva. Tudi smo bili še prav tak, ali pa pred nekaj leti. Nekateri smo bili še ne tako dolgo nazaj tudi sami zaposleni na univerzi, konkretno na Ljubljanski, nekateri na nekih drugih. In se dobro spomnimo, kako se je počelo. Vemo, da je tako v organizaciji zaposlitve, delovnega procesa, študijskega procesa ogromno racionalnosti, ki jih je potrebno odpraviti. Ta prekarizacija, o kateri je govoril dr. Posedi, ni posledica samo tega, da je premalo denarja. Na drugi strani imamo nekaj, čemer s prijatelji v šali rečemo univerzitetni baroni, to so pa ljudje, ki zelo dobro živijo. Mi imamo cele skupine ljudi, ki nimajo 100% zaposlitev, pa imajo 120% zaposlitev. In v tem okviru je možno iskati in najdeti, vesel sem gospod posebej, ki ima zelo veliko možnosti za te postopke racionalizacije. Druga stvar, ki jo pa jaz opažam, je pa velikansko pomankanje inicijativnosti in podjetnosti v slovenskem visokem šolstvu. In to velja tako na ravni univerz, se pravi proizvajalcem teh izobraževalnih pa znanstvenih storitev, kot tudi na ravni študentov. Ko sem povedal primer, nekaj sem slišal. Upam, da sem narobe razumel, gospoda rektorja sem razumel, da je Ljubljanska univerza s svojimi 18
milijoni evrov polno zasedla svoje kapacitete pridobivanja sredstev iz evropskih mehanizmov. Za mene osebno ta podatek grozljiv, ker sam veliko hodim po tujim univerzi, ki vem, da veliko manjše univerze, bom rekel, univerzice, dobijo bistveno več sredstev. Tukaj sem sam pri sebi tako na hitrico računal, ena normalno delujoča družboslovna, kjer so stroški nižji, raziskovalna skupina je sposobna kadarkoli obvladovati, ne dobiti, ampak obvladovati pol milijona letnega prihodka iz naslova evropskih inštrumentov, kar pomeni, da ne tako veliko skupin bi lahko je sposobno doseči teh 18 milijonov evrov. V glavnosti univerzi poslišamo 6 tisoč zaposlenih. 6 tisoč. Dodaten problem, slišal, a si želimo, da bi bila Slovenija study destination, da bi tuji študenti tudi podili, pa tudi Angleži so si to zastavili za strategijo. Tam, ki se sprehodite po najboljših kampusih, vidite, polovica je Kitajcev, ena tretjina je Afričanov, pa Južnoameričanov, pa Angleži so noter in so veseli, vsi od tega dobro živijo. In tudi univerzi se trudijo in so za te tuje in za svoje študente boljše, ker se trudijo. Oni so na mednarodnem trgu. Koliko naših študentov po resnici vidite, ga pravno da so na mednarodnem, koliko naših študentov pa gre študirati na Dunaj pa v Zagreb pa ne vem kam. Zelo, zelo malo. Ni res konkurence. Večina naših študentov postaje doma, pomeni, da nimamo konkurence v tem smislu. Tako pa tudi študenti kažejo premalo iniciativnosti in to s tem postavljajo prevelike zahteve pred svoje profesorje in so tudi nezaposljivi. Jaz veliko delam s študenti, delam se študenti na dveh državnih univerzah, pa na dveh zasebnih visokošolskih zavodih. Idealna zaposlitev za študenta v Ljubljani je zaposlitev v državni upravi, v Novem mestu, ki ga dobro poznam, če si zelo srečen v velikem sistemu Krka, če si manj srečen Revoz, za tiste, ki imajo pa smolo, ampak neki vez, je pa to občina. Podobna situacija je v Novi Gorici, ki je tudi zelo dobro poznam. Tako da, moj podarek je ta, da je možno tudi v okviru obstoječih sredstev s pametnimi ukrepi doseči veliko več, pa bo zadovoljni tako proizvajalci, če smem tako reči, to bi drugo rekel, iz tega jezika slova in analitičnega samoupravljanja, da jaz nisem poslušal, sem premlad, pa tudi za študente in za to državo in za vse dobro plačevalce, ki plačujete, plačujemo danes visokošolski sistem. Hvala. Hvala. Z velikim zanimanjem sem prisluhnil razprave, mislim, da je bila na deset testa in se bo gotovo še nadaljevala. Bi pa zastavil nekaj izzivalnih vprašanj, ko sem podaril, sem tudi to organize, pričem iskam iz teze, kako z manj doseči več. In sicer prvo vprašanje je, ali je možno z manj doseči več na visokem šolstvu, brez reforme visokega šolstva, skratno reformo srednjega šolstva. In ob tem naslednje vprašanje, ali je smiselno, da ob vedno večji vlogi informatike, ki nam posebuje vedno več faktičnih znam, ne samo podatkov, tudi znam, pa tudi že določenih operativnih rešitev, mnoge rešitve, ki so bile včasih rešitve kreativne narave, so dan danes postale rutinske. Ali je mogoče vsem tem upravičiti, da imamo tako v srednjih vrstnih izobraževanja, kot tudi na univerzah, vedno več različnih in raznolikih predmetov. Če je naloga, ne samo visokošolska, prijetno tudi srednje šolske izobraževanja, navesti ali dijake, ali bodoče študente na kritično mišljenje in na reševanje problemov, kako to dosežemo s pabrkovanjem in z eklekticizmom? Ali mi to v nasprotju ali ni bolje znanja in pridobivanje znanja poglabljati in temeljna znanja poglabljati in potem na tak način pridobivanje znanja in njegove uporabe usmeriti dijake in bodoče študente? S konkretnimi vprašanji se pa bodo srečani, tako je bodo zaposleni in bodo ob svoje
znanju, kako uporabiti znanje, ta vprašanja z nekim dodatnim brskim na internetu, ali pa tudi s tem se vprašam koga, ki na tem že dela nekaj let in lahko pomaga, verjetno zelo hitro misli do želenega znanja. Ne pa, da jim skušamo to vnaprej, seveda vnaprej posredovati s pomočjo najbolj različnega pa vrtovanja predmetov in seveda, to je pa seveda povedano, tudi vse študirom, ki si tudi študirom. Če je, to pa vemo, če je najrazličnejših predmetov na svetu več, in do tako v srednjem šolstvu, kot tudi v univerzah, potem je več, seveda tudi, potem je več tudi interesov tistih, ki so zaposleni, da takšen se zdi, da je malo naprej. Hvala lepa. Za vodo racionalizacije predlagam, da poberemo še tri vprašanje komentarje iz publike, potem pa ti mi se zbudimo še. Prosim, si rov še, si rov še, ne bom spati. Bolje, prosim. Prosim. Prosim, ki pa bi zdaj, da bom slišil. Vse bi postavljala, da se to vse vidi. Torej, jaz bi se zastavil vprašanje, ali zmanj več, raje, ali zmanj vse to, kar imamo zdaj. Enako. Zdaj, če bi to dosegli, moramo seveda videti, kaj je potrebno v naših univerzah reducirati. Kaj je treba v temeljih spremeniti. Jaz se strinjam z rektorjem, ki je rekel, da je bolonjska reforma prinesla nekatere pozitivne spremembe. Vse so se nekateri študijski programi v fakultetah spremenili. Jaz trajam na stališču, da na naših univerzah znotraj študijskih programov predavajo profesori sedmine 50 let enake, čeprav se družba že popolnoma spremenila. Tudi takšni so. Da obstajajo znotraj fakultet feudi, ki se ne spreminjajo in so predmetne sedmine v predmetnik, zato zato, ker je tam ta profesor. To je anahronizem in absurd. Nadalje, mi se moramo vprašati, ali primerljivi študijski programi, na koncu katerega dobiš enako diplomo, inženjer, da ima ima, dobro, Karina je ena samo sredenja, ne? Pa še regulirane. Pa še regulirane pice, ja. Dajajo enaka znanja. Vi pogledajte na računalniku zvečer predmetnike, pa bote videli, da je učitelj tak, ne, na tisti fakulteti, na drugi fakulteti ta isti učitelj predava iste predmete, tam je reduciran predmetnik na polovico ur, na koncu sta pa oba dva taka in taka diplomirana na in kaj. Vprašati se moramo, ali lahko univerza najprej, preko študijskih programov, dobivamo, ne, ali pa jih potrjujete, recimo, to ta pregled naredi in tudi ustrezno regulira. Nadalje, danes še niste prav nič rekli o konkurenci. A veste, družba brez konkurence nima napredka. Kajti mi se moramo tudi vprašati, če je slovenska družba danes v takem gospodarskem, družbenem in siceršnem položaju, kakršnem je, ja kaj so pa k temu prispevale naše univerze? Ali so torej zagovarjale trende nekega širokega razvojnega znanja, ali pa so prodajale nekaj, kar se danes v 21. stoletju ne da uporabljati več. In seveda, jaz se zauzemam, da se vzpostavi tudi konkurenca, primerljivost in zlasti primerljivost glede, gospod minister, to bo rad na vas apeliral, glede financiranja primerljivih programov z različnimi zneski denarja. Mi vidimo, da so razlike pomembne. Ko boste vse to uredili, jaz sem tako pripričan, da bo naše univerze, naše visoko šolstvo razdelili na njihov pot, eno uspešenega razvoja, bi pa samo eno pasko še dal. Mi seveda pa čisto celega razvoja, da smemo gledati preko trenutnega stanja krize. Ne? Krize bo nekrat konec, ker to zgodovina uči. In tisto, kar pa zelo pomembno, da so nekatere države, ki
kriza naredile izjemne razvojne trende, nekatere so pokrat zaostajale in zaplale. Upam, da mi nismo med tistimi, ki zaplajajo. In nekaj, jaz nečesa ne razumem, česa je zdaj vsega kriva ta vlada, ki je komaj prišla. To je eno. Prosim, izhajam iz časa, rodila sem se v krizo 1930. Slovenija se je do 41. leta izkazala kot sijajna, krasno podkovana država. Kaj se je potem zgodilo? Dobro vemo, smo imeli sijajno šolstvo, čudovito medicino, vse smo imeli, kaj se je zgodilo, tu so sami akademiki, to jaz mislim, ker vemo, da je do 49. leta, kako se je to vse skupaj povedalo. In prosim lepo, računajte na to, da se mi danes ne moremo primirati zahodno nikdar, kaj ti na 50 let podlage se v nekaj časa ne da narediti nič. In prosim vas, držimo z vlado, pomagajmo, ne samo to, in gospod posledi vam bi to še povedala tole. Kako se je včasih študiralo? Moj brat je študiral veterino v Zagrebu. Bil je to Boris Jaric. Spal je za dimnikom in zjutraj se je zgodil pokrit, s časopisnim papirjem in snegom na sebi. Tako je on študiral in je to študiral, gotovo ste ga tudi poznali. In sem mi rekla, hvala lepa in obozvite, ker nisem akademik, ni šlo po akademsko. Hvala lepa. Marko Marinčič, Šolski sindikat Slovenije, pa bom tukaj tukaj govoril. Glasil sem se zato tudi, ker bi videl, če bom pomembo besede sindikat pri kolegu inženirju zbudil kakšen razredni predsodek, upam, da ne. Mene ta naslov, ali se da več, zmanj razditi več, ne prepriča. Tukaj gre za paradoks. Paradoks je mogoče dokazati ali zelo prepričljivimi stvarjenimi logičnimi argumenti, ali pa treba biti vsaj zelo duhovit. Mi je žal, tega nisem slišal tukaj. Bi pa mi postavljamo vprašanje, ki se mu ves čas tukaj iznikamo. Kako je z javno dostopnostjo visokega šolstva v prihodnosti? Rad bi zelo direktno odgovor, tukaj malo supliram kolego iz študentske organizacije, rad bi direktno odgovor na vprašanje. Predstavniki vlade ste izjavili večkrat, da ne uvajate šolnin. Jaz pa vprašam, ali boste univerza, ki se bo zdaj znašla v finančni stiski, prepovedali uvajanje šolnin na drugi stopni in na prvi stopni? In ali boste omejevali zneske? Ja. Zdaj bi dal še možnost omisijo, da odgovori oziroma komentira na kratko, kar je bolj izrečeno. Zdaj, ako boš nekaj povrst? Od lebe proti desni. Začel zadnji komentar in potem podlažek. Študentska organizacija se je jasno podelila glede balansa proračuna. Kolikor pa to, bom rekel, da je večkrat rečeno bolj grožnje kot pa realno, ne vem, resnično že naprej, glede na to, da ne vidimo ne z ene, ne z druga strani konkretno izračunu, kaj dejansko takšno vračevanje pomeni, v študentske šoline ne pristajamo. Če imate garantirano, da takšno varčevanje pri naši šolnine, dajte, prosim, pokazati izračune, ker ŠOS je že v preteklosti izrazil leta 2006 z demonstracijami svojo mnenje o šolninah in omejevanju visokošolskega prostora. Saj po našem mnenju, kar sem že v samem začetku povedal, zagovarjamo študentsko organizacijo Slovenije, zagovarja univerzalen dostop do izobraževanja. Temu se zavedati, da je izobraževanje oziroma visokošolstvo javno dobro, koga lahko potem omejujemo. To kot prvo. Kot drugo, če grem dalje, ŠOS se močno zavzema za diversifikacijo med študijskimi programi, torej za različnost. Potem že teče tudi razprave znotraj visokošolske sfere, upam, da se bo to tudi udejano. Tukaj si, bom rekel, delimo podobne poglede z univerzami, pa tudi z
ministrstvom, da imamo glede na število študentov definitivno preveč oziroma previsoko ali pa preveliko število programov, predvsem programi med sabo niso različni, niti po ECTS, kaj še le po kompetencah, ki bi jih naj dobili. Tako da diversifikacija je definitivno ena izmed možnosti sprememb v prihodnje. Zdaj pa še odgovor, se manj deseče več. Jaz iskreno sam tega odgovora nijem. Želel bi si, da se vse pogovarjamo o tem, da manj vložimo, ker moramo razumeti vlaganje v izobraževanje, vlaganje v naš razvoj. Z manjšim vlaganjem, pa zdaj bom sebe vzel kot potencial, ki bo mogoče nekaj naredil čez nekaj časa za državo in omejevanje določenih sredstev, pa naj bo kriza ali ne, to je treba mogoče z neko rezervo imati. So pa definitivno možnosti nekih reform, zato podpiram govornika, ki je govoril o reformah na dolgi rok. Absolutno. Imamo visokošolski prostor, kjer je možnosti sprememb izboljšav ogromno, nepopisano. Zato pa dajmo se še dobiti na ostalih takšnih okroglih mizah, predstaviti rešitve, mogoče malo več časa se vzeti za smiselne spremembe visokega šolstva, ki so nujne. Hvala. Ja, hvala. Ni kriva vlada, vsaj ne zdajšnja, ta bo kriva zato, ker bo potka. Tako je prejšnja kriva zato, ker je danes in prejšnja za tisto, ker bo v prejšnjem mandatu. Žal imam to izkušnjo, da sem bil do zdaj v konfliktu za vseme. Očitno nekako narobe vidim ali pa razumem. Je pa zanimivo, ko prek odborov ali pa prek poslanskih skupin, oziroma veliko zadnjih 5 let ali pa 6 let hodim, da se stališča tam nekoliko spreminja, odvisno od tega, so opozicija ali opozicija. Pa, kot rečeno, to mene niti toliko ne bo. Ne vem, kako so včasih študirali, ne vem, kako so včasih imeli vrniški dopust, ne vem, kako so včasih imeli vrtce, ne vem, kako so včasih imeli marsikaj. Moja babica je imela 4 let. Moja babica je imela 4 let osnovne šole, čarske. Moja babica je imela 3 izobrazbe, moja boče pa imela osnovno šolo. Kar pa ni bila povira, da v Nemčiji zaslužil toliko kot zdravnik, ki je pač veliko delo in očitno bil sposoben. Zdaj, slišali smo, da Angleži izobražujejo Kitajce, Indice in tako dalje, ampak ne pri kitajščini, ampak pri svoje materi in jeziki. Torej, unijo svoje, ne njihov. Namik na to, da verjetno mi z neko širšo anglizacijo, oziroma vajanje angleščine v naš visokošolski prostor kot učni predmet, ne bomo izbrali prave poti, ker je verjetno stvar nekoliko kompleksnejša in sigurno, če bo kdo prišel k nam, jaz sem imel sošolce tudi iz drugih držav, pa naj bodo Severna Afrika, pa Nemčija, so se naučili slovenščine in je to nekaj obativno, zaradi tega niso bili nič manj priznani kot v Nemčiji ali pa v Severni Afriki. Kakovost visokem šolstvu, žal sem tudi v te zgodbe sodeloval tako ali drugače, žal kakovost nima nobene veze z odličnostjo. Jaz sem si želel, da bi vsaj agencija objavila neko rang lestvico, da bi rekla, da bi ta program je boljši ali slabši, ampak tega ni. Vsi programi so dovolj dobri, kar pomeni, da nam kakovost še pada, ker minimalni standard izpolnjuje in zato recimo dvomim, da si bo lahko Univerza v Ljubljani privoščila višji standard za predavatelja, če je pač plača določena kot plača. Zdaj, res je, prekerne oblike spodbuja nesorazmerno obremenitev, vsekakor pa tudi 100% obremenitev visokošolskega učitelja v Sloveniji več ne pozicionira ne v plačno elito, kaj še nekamo politiko. In to je problem. To je bil problem tudi ob vstopu v nov plačni sistem. Jaz sem takrat prejšnjo rekel, so upozarjal na ta problem, dejstvo, da niso verjeli, koliko se bo sistem spremenil. In če boste pogledali, kaj se je zgodilo za napotke, so pa v principu iz tega naslova, vsaj učitelja. Toliko z moje strani, jaz upam, da bo ob tem, ker očitno bo manj, možno zdržati vse toliko časa, da najdemo rešitve, kako z manj zagotoviti nek minimalni proces, za katerega se bo široko družbeno podpora našla. Hvala. Najprej, če dovolite,
dva kratka komentarja na to, kar je rekel dr. Rončevič. Naša univerza ima približno milijon raziskovalnih ur. Če bi vse 20 milijonov raziskovalnih ur dobila na evropske projekte, gospod Rončevič, je to 50 milijonov. Po, seveda, 50 evrov je ura, tudi pri nas, toliko plačuje EU in tukaj veste, da če bi mi dosegli, da bi bila ura 500 evrov, kar nekatere druge države imajo, ne, potem bi seveda lahko govorilo krat 10, ampak taki je približno zgornja meja naših kapacitet, ki jih lahko prodamo, če bi vse prodali, če ne bi nobene, delali v Sloveniji 50 milijonov evrov. To so, to so žal, žal take resnice, s katerimi mora rektor živeti, ne, kot krizni menedžer. Druga stvar je, koliko je trenutno pri nas tujih študentov, pa kako kraj je Slovencija. Iz Univerze v Ljubljani, ker je vsako leto 2000 študentov na študijsko izmenjavo, mesec ali več. Ni veliko, je premalo, ampak 2000 študentov je tudi nekaj. 2000 jih pride k nam, vsako leto. To je eden od podatkov, ki kaže na to, da Univerza le poseže, posega v ta sosednji prostor, bi pa lahko bolj, če bi več predavali v angleščini. O tem se moramo pa enkrat zelo resno pomeniti, to ni tema, ki bi jo lahko z levo roko in na enostaven način obravnavali, je pa ena od tem, ki potrebuje tako okroglo mizo, kot je bila današnja. In zelo hvaležen sem, gospod Jerovšek, za vašo korekcijo današnjega naslova, ko ste rekel, ali se da z manj pohraniti sedanji nivo visokošolskega izobraževanja v Sloveniji. Jaz bi rekel, za zelo kratek čas, ne bom rekel ne, ampak za zelo kratek čas, zaradi tega, ker nekaj časa vsak sistem deluje na inercijo, na ustrajnost. Vendar potem je pa treba ta sistem obogatiti, ga je treba vam ga vložiti in potem se bomo morali pogovoriti. Veste, vsi, ki ste v tej sobi, veste, da so ti sistemi zelo ranljivi. Če zgubite 5% najboljših ljudi, potrebujete 10 let, da vzpostavite prejšnje stanje nazaj. Dovolj je, da vam gre 100 najboljših, pa imate že hude države znotraj celega sistema, ne sam na primer. In gospod Šturm, popolnoma se strinjam z vami, ko sem šel k Jožetu Colariču vprašati, zakaj imajo slovenske gospodarstvenike tako slabo mnenje v naših diplomatih, kot kažejo ankete, mi je rekel, ne mi. Rekel, vaši doktori so za Krko naredili vse, kar Krka danes prodaja v mednarodnem prostoru. Ampak rekel, eno stvar ti pa povem, rektor. Naučite iz splošnega znanja, specializirali bomo mi, ne jih specializirati, zato ker vi ne veste, kakšno tančno specializirano znanje potrebujejo pri nas. Zato da popolnoma pospišem to, kar ste rekel. Univerza je prišla v neko fazo, ki bo morala zaradi masovnega študija zelo močno premisliti način pristopati za dela študenti. Takim nimamo, to imate študenti prav, nimamo najprimernejšega dela študenti, če bi ga pa hoteli izboljšati, gospod minister, potem moramo pa takoj zmanjšati število študentov na profesorju. Zato pa potrebujem denar. Ne, vsak ve, da je to tako, zato ne morem na koncu drugega reči, kot žal je pač denar svetavlja, tudi za univerzo to velja. Število študentov so samo po sebi manjši, glede na generacije, ki so vedno manjši. Demografija tudi nekaj meri. Ja, profesor Zupan. Ja. To mislim, da je s tega problema, dve točke treba reči, da se bo dosegel, se pravi, da zakon ni nov treba. Se lahko zmenim, zakon bi tukaj obvezuje univerzo rektorsko, tako da ne bo potem nič dobro. Ne, se s tem strinjam. To je zelo dobro, kolega. Druga točka, ki smo dosegli, se mi tudi pomembna, je binarnost. Ne? Binarnost je izjemno pomembna in ovirajoča za vse. Ja. In to v svezi srednje šolstvo. Ne? Tu bi bilo treba večjo, da? To je zelo pomembno. Tretja stvar je tudi specializacija. Moj namen te analize na biotehniki bil natančno v to smer. Če imamo na nekih fakulteti, treba je stvari enotne predmete imeti, prehodne, osnovne, tisto, kar se res fundamentalno se naučijo, ne pa neko specializacijo. Je pa še, ni pa tukaj radi, vsi so se pogovarjali o baronih, o določenih lobijih, o tem, da so predmeti, tako rekoč feudi in podobne reči. To je vse posledica stvari, ki se pri nas imenuje nosilstvo predmeta.
nosilstvo predmeta je največja ovira za bolonsko reformo, za vse, karkoli je. To nosilstvo predmeta predpeljati tako daleč, da imamo toliko in toliko predmetov. In tu je problem. Po mojem mnenju, da se lahko motim, je vsak, ki konča univerzo, sposoben, potem, ko se seveda nauči predavati, vsak predmet na prvi bolonski stopni, mora biti. Torej, nosilstvo predmeta popolnoma nepomembno. In če ne bi bilo nosilstva predmeta, bi se lahko predmeti poleg tega na inštitutih ogromno ljudi, ki bi predavali, sploh ne bi bilo potrebno tega nabiranja in teh baronov, zidanja plač in podobnih reči. Tu, in to je tudi v zvezi s habilitacijo, kot je na univerzi in podobne reči. Skratka, ta zadeva nosilstva predmetov je v srži teh vseh težav, o katerih ste govorili. Po predmetniku, nespecializaciji, potem imajo veliko ljudi in podobnih reči, kot je točak. Vsem tem, ko odpravite nosilstva predmetov, boste odpravili 90. Ja, gledajte, jaz bi upozoril na to, kaj razumemo kot več. To je tisto osnovno vprašanje. Jaz sem jasno na začetku povedal, da več ne moramo pričakovati ob ohranjenju sedanjega stanja z vsemi njegovimi nedoslednostmi, nesmisli in stranpoti. Več lahko dobimo samo z osnovo določenih, veljav določenih reform, ki bojo pospešile in izboljšale stanje na univerzi. V tem primeru je tudi za manj biti več. Drugič, konkurenčnost med študijskimi programi ne ustvarjajo študijski programi, ampak ustvarja gospodarstvo. Povsod po svetu in vsem razvitem svetu, recimo, nikjer ne boste videli, da bi bil v Ameriki diplomant MIT-ja ne dobi isto začetne plače, ker diplomant tega community college-a. Torej, se spoštuje univerza, odkudar je nekdo prišel, se spoštuje znanje, ki ga je tam pridobil in se spoštujejo njegove sposobnosti. Govorili ste o poenotenju predmetov. To je ena tema, ki smo si jo na fakulteti in na univerzi v Mariboru že večkrat zastavili, ampak prišli smo do jasnega spoznanja, saj v zaprtem krogu, pa bom jaz to javno povedal, da je neko poenotenje predmetov na tem možno samo z dvigom na višji abstraktni nivo in tega dviga na višji abstraktni nivo študentsko telo, ki ga sestavlja 70% mlade generacije, enostavno ne zmore. Odmo si odkriti, mi moramo zmanjšati vpis na univerze, če hočemo zagotoviti kvaliteto. Poglejte, bom še nekaj rekel. Elitnost in elitne univerze v velike meri določajo študenti. Striktno selekcioniranje študentov, ki poteka na določenih elitnih univerzah, recimo MIT, recimo Caltech. Na MIT se potekuje za vsako študijsko mesto, približno 450 študentov in samo najboljši pride do MIT-ja. To zagotavlja kvaliteto. In brez tega, da mi delamo s tistimi, ki so študija tepe, ki so študija dela voljni in sposobni, mi ne moramo delati. Če omejimo vpis na razumno mero, zato na tiste zaposlive diplomante, lahko dvignemo kvaliteto ob določenih nujnih materialnih produkcijah. Hvala lepa za pozornost. Se nekaj tako predvsem poslušal, zdaj pa lahko vseeno še komentirate in slišal. Najprej, ne, tole manj pa več, ne, odirati vsem postavljen kontekst to številko manj, da ne bi izgledalo, tako kot pravim pri tem, da se tle dogaja, kot je nekaj rekel Bejrut na univerzi. Ne. Po teh zadnjih spremembah se financiranje visokega šolstva zmanjšuje za dobrih 8% glede na realizacijo 2011. 8%. Plače, se pravi, obveznost izplačevanja plač se bo zmanjšala za 10%, ampak v pol leta. Pravzaprav mesec več kot pol leta pričakujemo. Se pravi, 5% točk od teh 8% točk se bo dobilo noter s plačami. S tem, ker bo treba izplačevati nižje plače. Če 3% točke ni sposobna neka organizacija, predvsem velika organizacija, nekako dobiti noter, recimo tako, da eno sedmino, da ukine eno sedmino tiste 20% nadobremenitve, da ukreže v financiranje, bom rekel, redne plače,
nekaj od tega, kar se na univerzah zasluži na trgu, potem jaz ne vem, kdo lahko to, bom rekel, krčenje stroškov v javnem sektorju preživi, če ne ravno visokošolski sektor. Je pa res, da so velike razlike med fakulteto in fakulteto. So fakultete, kjer imajo po dve, po tri plače, in so fakultete, kjer komaj, ne mislim osnovne plače, ampak zaslužijo na trgu še dve ali tri plače v, bom rekel, isti pisalni, na istem računalniku, v istih 24 urah, ki jih dan ima. In so seveda fakultete, kjer nek učitelj zasluži samo s tem, kar, bom rekel, zasluži predavalnici z študenti. Tako da, če bi se pojavljali zaradi teh 3% zdaj le šolnine, ali pa pogovori, ali pa, bom rekel, grožnje za šolninami, potem to nekdo poskuša nekoga izkoriščati. Nobenega vzroka za to ni in država tega ne bo trpela. Če se ne bo tam je zakonodaja itak taka, da če je nek program javno financiran, potem se ne sme pobirati šolnin. Če ima program koncesijo in se začne pobirati šolnina, se koncesija zamudi. Res je, da se problemi začenjajo že v srednji šoli. Ministrstvo je združeno, imamo tudi pregled na tem, kar se dogaja. Veste, da je v zadnjem času generacija padala, kar krepko se je število, bom rekel, za srednjo šolo odnih ljudi zmanjšalo, ampak praktično vse zmanjšanje se je zgodilo na poklicnih šolah. V bistvu gimnazije se ni čisto nič zmanjšalo, celo malo se je povečalo. Kar pomeni, zmanjšalo se je pa na poklicnih šolah in seveda se vsi ti gimnazici, ki se niso ničesar uporabljene naučili, grinejo naprej na univerzo, skratka, že tam je treba zapraviti. Jaz sem pravzaprav žalosten, da v visokem šolstvu ni ambicije, da bi, bom rekel, razširilo svoj trg, da bi razširilo svojo ponudbo, da bi iskalo dodatne stranke. A ne bi bilo čudovito, če bi v Slovenijo hodili tuji študenti. To vendar le pomeni, da dobiš nek brain drain, da pridejo pametni mladi ljudje v državo, ki ima demografske probleme, dobiš ta pametne, ne dobiš zidarjev, ne dobiš tistih, ki hodijo hmel pobirati, ampak tiste, ki bi študirali fiziko, matematiko ali pa inženirstvo. Mogoče bo kakšen tukaj ostal ustvaril družino, skratka, zadeva se vse stransko splača. Če je cena za to, da točno stvar učimo v angleščini, jaz sem prepričan, da zdaj imamo samostojno državo in da jezika ne bomo prenili s tem, da bomo vplivali, bom rekel, tuji jezik iz univerze. Jaz sem tudi presenečen, kolega Pajovnik, da pravite, meja, koliko lahko Ljubljanska univerza zasluži z evropskimi projekti, je pa 50 milijonov. Po moje to izvira iz vašega razumevanja, da bo kvar, da bi kakšno raziskovalno delo, ki ga ima profesor, seveda pod svojo obveznost v času, ki ni v tistih šestih šolskih urah tedenskih predavanj, da bi bo kvar kakšno to minuto dobil plačeno od koga drugega kot od slovenskega davoplačevalca. Slovenski učitelj, univerzitetni profesor, recimo, da polovica časa dela pedagoško. Tisto drugo polovico časa, ki dela raziskovalno, je lahko seveda plačeno odkodrkoli, ko je bila tukaj gospoda evropska komisarka, smo večkrat upozorili na vprašanje cene raziskovalne ure, ampak vsaj enako plačo, kot bi iz slovenskih javnih virov dobil, bi jo lahko dobil iz evropskih virov. Zakaj pravim, da je 50 milijonov nesmiselna številka, ker če dajemo za visoko šolstvo, 230 milijonov zdaj po rebalansu oziroma nekaj 240-250, če je polovica tega, pedagoško polovica raziskovalno, bi se ta polovica dala zaslužiti tudi kje drugje, ne iz slovenskih javnih verov. Mislim, da je profesor Šturan odpiral pravo vprašanje, predvsem kar se tiče vsebine. Veliko je se ta okrogla miza ukvarjala s strukturo, se ukvarjala s sistemom, za ureditvijo, ampak predvsem na področju vsebine nas čaka veliko dela, od osnovne šole do univerze na vzgoj. In univerza, če dela pač te tri stvari, da posreduje znanje, da ustvarja neko skupnost študentov in profesorjev oziroma tudi bodočih kolegov, če certificira znanje, potem je ta funkcija univerze, da posreduje znanje
najbolj udarjena, najbolj ima konkurenco s strani vseh mogočih drugih virov znanja, ki na svetu obstajajo. Tako da, tisto, kar bi si mi na ministrstvu želeli, je dejansko neko zavezništvo med tistimi, ki si želijo boljše univerze, to pa domnevam, da so dobri študentje in dobri profesori, ne pa, bom rekel, tisti, ki ne študirajo zato, da bi se nekaj naučili, in tisti, ki pravzaprav so samo monopolisti na svoje delovno mesto. Če se bomo na to skoncentrirali, potem lahko visoko šolstvo postavimo na te temelje, o katerih jaz že dolgo časa govorim, seveda na odličnost, na odprtost za vse mogoče ideje, za vse mogoče ljudi, za vse mogoče študente in pa seveda tudi na podjetnost. Diversificirati se univerza po tem, odkot dobiva denar. Mora in mora biti tudi omogočeno, da se podjetno obnaša. To konec koncev pomeni tudi, da se obnaša racionalno. To je nič slabega. Hvala. Tako zanim, na tej točki verjamem, da še veliko ste izpovedali, sicer ampak na tej točki bi stvar pripeljali k koncu. Vsem pa lepa hvala za sodelovanje, zdi, da smo veliko zelo dobro videli, da je moj mnenjem, ki se je dodalo uporabi, tudi smo našli nekaj točk, ki mislim, da bo možen konsens, a ne, o smeri sprememb. Je pa to seveda nek konc, tva tam prih začetek, ne, tva se bo delevala, prav gotovo, a ne, še na tudi krajih sem nasil, da je zbosta tudi prispeval v tej debati in načelam še enkrat vse to zdaj čepali.